Dobro jutro. Eno lepo dobro jutro, takole na Ljubljana TV. Z vami sva Jure Rajšp in Tina Vesna Novak. Takole, oglašava se iz centra Ljubljane, iz našega studija Figovec, torej na ploščadi Ajdovščina v centru Ljubljane, kjer je življenje danes pa malo bolj neživo. Ja, se pozna, da počasi spreminjajo in olajšujejo zakone, tako da, ja, tako da se že zunaj. Ja, so že bolj sproščeni, ne? Ja, sigurno. Ja. Zdaj, seveda, če pa pogledamo malce ven, pa lahko rečemo, da je vetrovno in pa ne tako lepo vreme, kot smo ga bili vajeni zadnje dni. Aprilsko. Aprilsko, muhasto. Tako, kot se, tako, tako kot se spodobi. Pred nami je en krasen dan, mi pa bomo poskrbeli, da vam bo dan še boljši. Točno tako in seveda ura je 8 zjutraj, ne? Tako je. In smo 20. aprila. Ja. Pa lahko mogoče malce poveva, kaj se dogaja na današnji. Deva povedati, ker je par ljudi ima na današnji dan, lojstni dan. Mislim, ki ni več ravno živi. Ja, mogoče za začetek na današnji dan se je rodil Željko Joksimović, srbski pevec, ja, leta 1972. Mi boš kaj zapel? Ne, ne znam, a znaš ti? Ne, znam, ampak ne bova zdaj še prezgodi. Ja. Tako, tudi ameriška igralka, pevka in fotomodel Carmen Electra se je rodila na današnji dan. Enako leta 72. Ja, med drugimi pa se je tudi na današnji dan rodil Adolf Hitler. Ja, Adolf Hitler se je na današnji dan rodil in leta 1944, na njegov rojstni dan, torej, so slovenski domobranci prisegli na Plečnikovem stadionu za Bežigradom v Ljubljani. Mhm. Ja, tako da so neki veliki dogodki, ne? Ja, tukaj stojijo za to. Ja, med drugimi 1972 je Apollo 16 pristal na Luni. Ja, Kaj pa to? Ne, to. Pa 1920 na današnji dan začetek 6. olimpijskih iger. Ja. Tako. Veliko stvari se zgodi na današnji dan, ja, ne? Ja, vedno. Se mi zdi, vsak dan lahko obeležimo neke stvari, ki so bistveno vplivali na to, kako danes živimo, ne? Ja, sigurno, sigurno. Ja, mi pa nadaljujemo z današnjim dnem, ne? Ja. In med drugimi si bomo, zdaj se bomo oglasili vsi štiri voditelji, ko moj čakam, da svet vidim, Dominika, tebe sem že videla. Tako da, okay, hvala. Mi da smo že skupaj, se pa veselim, da bom videla Maša in Dominika, kaj bo stvarno dokaj povedala. Jaz se tudi veselim, da se vidimo, da se slišimo. Ja. Vsi se dosti vidimo in slišimo. Ja, ampak, ja. Pa zdaj je bil vikend. Zdaj je bil vikend. Tako da. Si se spočila? Ja, moram reči, da sem se res kar spočila. Ja, jaz moram tudi reči, da sem kar konkretno se naspal, sicer imam zaležan vrat. Ja, tako da, malo bolj počas se boš povedal. Ja, malce počasneje se bom obračal, ampak ja, zdaj takole, kot sva rekla, smo vsi voditi, pripravljeni, da se slišimo. Z gledalci in gledalkami se bomo zdaj slišali. Evo, dobro jutro. Dobro jutro v studiu Figovec in na teren. Dobro jutro, Maša, Domini. Kako sta vidva danes? Sta lepo preživela vikend? Jaz moram reči, da zelo lepo. Je bil v bistvu lep vikend, čeprav smo v nedeljo napovedovali že slabo vreme, ga ni bilo, tako da super. Veliko sprehodov v naravi. Super. Pa si, Dominik? Ja, jaz moram tudi priznati, da sem kar izkoristil tale lep vikend. In res, hvala Bogu, ni nič padlo z neba, ampak imamo pa danes na ta račun malo bolj kislo vreme. Malo bolj kislo je, drži, ja. Ampak z nami je sončno. Všeč mi je kapica ali klobuček ali kaj kot Dominika, ne? Ja. Stila? Baretka. Tak francoski stil. Baretka. Oui, oui, oui. Glajen, urejen, negovan. Ja. Kje pa si ti, Dominika? Si v centru Ljubljane? V bistvu, ja, javljam se iz centra Ljubljane, iz trga Ajdovščina. V bistvu se skrivam za našima voditeljema. Tukaj za Figovcem, v bistvu za studijem Figovec sem, takole. Videla sva te, ja. Videla sva te, kako sediš kot gospod. Vohuni! Vsi ste tam v centru razen mene. Vse bomo kmalo spet skupaj. Ja, Monika, ti imaš družbo. Ja. Jaz bom danes eno vprašanje za vas. Opa, no. Danes je bila hvaležnost, danes pa je
brez česa si ne predstavljate svojega življenja? Okay. Gremo lahko kar mogoče po vrsti. Kako zdaj vidim, da je prvi je Jure. Aha, prvi je Jure. Brez česa si ne predstavljam svojega življenja? Ja. Brez igralskega poklica. Lepo. Pol že živiš svoje poslanstvo. Ja, to je v bistvu edino, za kar živim res z vsem svojim bitjem. Krasno. Maša? Brez svojega glasnega in predeljivega smeha. To je to. Tudi jaz si drugač tebe ne predstavljam brez tega. To je res. To je kar pristen in nujen del mene. Evo ga. Jaz sem zdaj tretja, ja. Tako da jaz čist iskreno si ne predstavljam življenja brez ljubezni. V vseh možnih oblikah, ali od prijateljev, od družine, ljubezen do sebe, ali so to kakšni partnerji, moj pes da veliko ljubezni meni. Tako da, ljubezen. Veliko sreče, Dominik, z tem, kaj boš ti zdaj rekel. Ne vem, če lahko nadkriliš. Ja. V bistvu mi je Tina ukradla idejo, ampak drugače, če bom pa še malo bolj osnoven, bi rekel, brez družine. No. Kakršnekoli, ali je to biološka družina, ali brez dušna. Družine si ne predstavljam. Jo. Že mislim, da boš rekel, zdaj mi je Tina ukradla srce. Tan. Ne. Kaj se dogaja v ekipi Ljubljana TV? To pa več v naslednjih oddajah. Behind the scenes bomo imeli. Ja. Tako je. Krasno. Ja, super. In torej danes se bomo mi še družili, ne, skozi dan, če sem prav, oziroma skozi dopoldne. Ja, skozi dopoldne. Tako. Ja, vi ste najbrž, vidva sta oba pripravile za nas ene zelo zanimive vsebine, domnevam. Sigurno. Ja, jaz bom danes malo aktualna in prometna, pa bomo videli, kako mi bo šlo. No, super, evo, tako. Kaj pa ti, Dominik? Ja, jaz se bom pa malo sprehodil po Ljubljani, pa mogoče pogledal spet na tržnico, kot je že ti na prejšnji teden. Bom pa vsekakor malo raziskoval življenje v teh časih. Čudovito, se to je vedno aktualno. Mislim, glede na to, da je večina ljudi še vedno doma, je lepo, da malo pogledajo, kaj se dogaja tudi v centru Ljubljane. Ali pa na tržnice, pa itak tako, vedno zanimivo. Ja, pa me zanima. Prav zanima me, kaj boš danes ugotovil. No, ker mi smo se že s Tino pogovarjali o tem, da je res bolj živa Ljubljana, pa me zanima, do kakšnih ugotovitev boš ti prišel. To me pa res. Ja, tudi jaz, ko sem hodila v studio, sem videla, da je več avtov na cesti, več prometa, več ljudi. Vse začenja počasi. Res je tudi za mano zdele, kar moram priznati, no, ne vidi se prav veliko, ampak je zelo živo v primerjavi z prejšnjimi dnevi. Kaj pa vidva, Tina, Jure, kaj imata danes pripravljenega? Danes je ogromno. Ja, in same čudovite ljudi imava kot gostem. Da ne bova midva z Dominikom še ljubosumna. Dosti gostov bo, pa pogovarjali se bomo o razno raznih temah, od šol, vrtcev do športa, ja, tako. Luka nam bo kaj povedal, bo kaj skuhu danes za nas. Tako da veliko nas čaka in mislim, da nam bo zelo všeč in da bo zelo zanimivo. Tako da gledalci, apsolutno se danes družite z nami, ker vsi štirje imamo za vas pripravljene res čudovite vsebine, pa se mi zdi zabavne tudi. Pa gledljive, pa zanimive, vse. Ja. Ne? Mi bomo zraven poskrbeli, da se boste še zabavali. Ja. Jaz se zelo veselim. Tako da, začeli smo dopoldne in bomo se družili kar nekaj časa. Tako da ostanite z nami. Tukaj bi se rada točno na tej točki vama zahvala za vajen čas. Mislim, da se bomo še, kot je rekel Jure, veliko gledali. Mi pa sedaj gremo v kratke oglase, po oglasih pa imamo aktualne novice. Točno tako. Oglasi in se gledamo. Se gledamo. Se gledamo.
Takole pa smo nazaj. Tako je. Ja, kratek predah, krajši odmor in nadaljujemo z današnjim druženjem. Tako je. Da bo dan še bolj čudovit, je fino, da tudi vemo, kaj se dogaja aktualnega. Ne? Ja. In mogoče za ljudi, ki gredo že v mesto oziroma v službo, da vejo, kakšen bo tudi promet. Tako in sedaj se bomo pogovorili, tako kot seveda preobljubljeno, z Mašo, ki nam bo povedala, kaj se dogaja aktualnega in kaj vse se dogaja na cestah ta trenutek. Pozdravljena, Maša. Lep pozdrav še enkrat. Pozdrav. Zdravo. Dolgo se nismo videli. Ja, res je. Kar je 4 minute. Ja. Vsaka minuta, ki jo preživim brez vaju, je pogrešena minuta. Okay, to sem bila zdaj, to je malo preveč. Gremo raj na novice, a prav. Pa poglejmo, kaj je aktualno, ja. No, danes se začenja raziskava o razširjenosti novega koronavirusa med prebivalstvom. Gre za vseslovensko testiranje. K sodelovanju je bilo povabljenih kar 3000 oseb, povsem naključno izbranih iz osrednjega registra prebivalcev Slovenije. Izbor je potekal tako, da so najprej naključno izbrali 300 območij Slovenije, potem pa 10 oseb znotraj vsakega območja. Ozorec je torej reprezentativen, kar se tiče starosti in spola, pa tudi glede teritorijalne razdelitve naše države. Prav zato bo mogoča posplošitev rezultatov na celotno slovensko populacijo. Ekipe, ki bodo pri sodelujočih v raziskavi jemale bris in ozorce krvi, naj bi šle na teren že danes. Testiranje naj bi opravili v tednu dni, rezultate raziskave pa nameravajo pripraviti še pred 1. majem. Predstojnik Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo Miroslav Petrovec je pozval vse povabljene k raziskavi k sodelovanju, saj je to izrednega pomena za odločitve glede sproščanja ukrepov v prihodnje. In vsi si želimo, da bi se ukrepi čim prej sprostili. Drži. No, to je bilo nekaj vse slovenskega, zdaj pa še nekaj ljubljanskih aktualnosti. Tale je bo zanimiva za vaju oziroma za vse nas. Izbrana je namreč arhitekturna rešitev za mini pleks mestnega kina na Ajdovščini, torej v neposrednji bližini našega studija Figovec. Tako, ja. Torej, zadaj, ne? Sosedi. Ja, sosednja. Ja, z mestne občine Ljubljana sporočajo, da so v sodelovanju zbornico za arhitekturo in prostor Slovenije zaključili projektni natečaj za izbiro strokovno najprimernejše rešitve za mini pleks mestnega kina s 5 kinodvoranami, ki ga bodo uredili v središču Ljubljane v podhodu Ajdovščina. Zmagovalci natečaja so univerzitetni diplomirani inženirji arhitekture magister Peter Gabrielčič, Tomaž Ebenšpanger, Boštjan Gabrielčič, Aleš Gabrielčič, absolventa arhitekture Anja Menzinger in Nik Solina ter študent arhitekture Lovre Mohorič. Po mnenju ocenjevalne komisije je zmagovalna rešitev po vseh merilih najbolj celovita. Predlogu so soglasno dodelili prvo nagrado zaradi dosledno izpeljane zasnove, ki upošteva posebnosti delovanja mestnega kina v posebnih pogojih lokacije in jasne govorice paviljona, ki v prostoru naša tipološko prepoznaven poudarek in s tem hierarhično uredi sicer raznoliko mestno pritličje. Nekaterih besed, ki sem jih ravno kar prebrala, nisem razumela, ampak verjamem, da je to res čudovit projekt. Torej, pri Figovcu dobimo kmalo zelo odlične sosede. Odlično, še ena ljubljanska aktualna. Na območju spodnjega dela trase poti spomina in tovarištva ter ceste čez Golovec mestna občina Ljubljana odstranjuje nevarno drevje, ki ogroža sprehajalce, zato da bodo sprehodi, ki so v tem času še kako pomembni, čim bolj varni. Odlično. Krasno. Ja, super. Ja, potem, zdaj si nam povedala nekaj aktualnosti in tudi nekaj, kar vpliva na prebivalce. Ne? Kako pa je s prometom, ki prav tako se mi zdi v tem času vpliva na to? Ja, kar se tiče prometa, rahljanje ukrepov in odprtje določenih gospodarskih panog se danes pozna tudi na cestah, kar sem ugotovila že zjutraj na poti v studio, a vendar večjih zastojev zaenkrat ni videti. Naj omenim samo nekaj posebnosti oziroma odklonov od normale. In sicer paziti je potrebno na Hruševski cesti, kjer je med Kamnoseško cesto in cesto v Kostanj popolna zapora zaradi rekonstrukcije, obvoz je možen po Litijski cesti in cesti v Kostanj. Zaradi rekonstrukcije je tudi popolna zapora na Dunajski cesti med obvozno cesto in železniškim prehodom. Obvoz je možen po Štajerski cesti Črnuče-Ljubljana.
Drugače pa se dela odvijajo tudi na Trubarjevi ulici, Parmovi ulici, na Navju, ulici Talcu ter ob Dolenski železnici, ampak ta dela na promet bistveno ne vplivajo. Če pa smem s prometa in cest nekoliko skreniti še k drugim gradbenim podvigom, naj omenim, da se dela izvajajo tudi na gradbiščih Galerija Cukrarna, Vile Zlatica, Žale in Zavetišče Gmajnice, poteka pa tudi gradnje stanovanske soseske Brdo. Krasno. Ogromno se gradi, ogromno ja. Se dela. Ja. Ljubljana res ne počiva. Ne, nikoli. Ja, ja, drži, drži. Bela Ljubljana, nikdar ni zaspana, o tako. Ne. Pa smo spet ja. Tam, evo, Maša, da to. Zapela. Ja, za res. Dobro jutro. Hvala, ker naju tako zbujaš lušno. Ja. Hvala vama. Pa, pa hvala ja, za tele lepe informacije. Ja, se vidimo kmalu. Ja. Adio. Ja. Adio. Čau. Mislim, tako. Super, ne? Ja. Gradi se. Gradi se, kmalo bomo imeli kino, bomo lahko direkt iz oddaje šli malo pogledati kakšen film. Ja, ne? Ja, ja. Ja. Zdaj pa mislim, da bomo počasi tudi Moniko zbudili, oziroma bo na nas in ja. Nam bo povedala tudi, kaj se dogaja z vremenom. Točno glede tako. Na to, da je pred kratkim bil sneg. Ja, pa zdaj je recimo tako muhasto vreme. Ne? Ja. Se mi zdi pomembno, da se bomo malce pogovorili o tem, kaj se bo zdaj zgodilo. Je, ja. Samo danes, ali bo to zdaj... Čez cel teden. Ja, ja, to je nujno. Ne, da zanimivo se... je, ja. Ampak ne vem, bova videla, ne? Kaj ti ja. Misliš? Jaz mislim, da bo mogoče malo dežja zdaj, ene, dva, tri dni, potem pa bo spet sonce. No, vsaj želim si. Kaj pa pravi na to Monika? Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Monika. Povej nam, Monika, kako si? Ja, jaz sem v redu, pa vidva sta izkoristila vikend. Ja. Ja. Sigurno sva na sončku, ne? Ja. Uh-huh. Ja, no vse, kot sta sama že prej omenila, je april v bistvu postal april. A ne? Ja. ta je bila No, dejmo za začetek pogledati, kakšno vreme bo danes in jutri. Torej, danes bo sprva nekaj oblakov, sploh na Notranjskem in Kočevskem smo imeli tudi kakšno kaplo dežja. Popoldne se bo oblačno strgala, pihal bo tudi severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo danes od 8 do 16 stopinj. Jutri bomo imeli sonce, oblakov v osrednjem delu države ne bo, veter pa bo še vedno vztrajal. Temperature se bodo gibale od 5 do 16 stopinj Celzija. Ja, kot vidimo, so nam visoke temperature z današnjim dnem malce ušle, a brez skrbi, konec tedna jih bomo dobili nazaj. A, super, torej se obeta, ja. Da gre na bolje? Ja, gre na bolje. Uh-huh. Krasno. Uh-huh. Odlično. No, torej zdaj pa pogledamo še, kaj nas čaka v prihodnjih dneh. Uh-huh. V sredo in četrtek bo precej jasno, sreda bo še vetrovna, dan kasneje pa bo tudi veter ponehal. Sredine temperature se bodo gibale od 5 do 18 stopinj, v četrtek pa od 6 do 19 stopinj Celzija. Super. Super. Torej, ja. Ja, torej te stvari grejo na bolje. Vreme ja. Se spet spreminja. Se spet spreminja, krasno. Se spet dviga. Super. Meni se sliši to vrhunsko. Jaz si tako obožujem sonce in naravo, da sem lahko tam. Čeprav dež mi paše poleti, to moram priznati. Ker je pač topu in pa lahko sejš pod dežjem in nič ti ni. Zdaj le, ker si pa 8 do 10 stopinj pa ne bi si želela stati ja, na dežju. Je pa boljše sonce. Ja, sigurno. Ja, super. A še kakšna, še kaj okoli vremena? Ne, torej... v vremenu je bilo to zaenkrat to. To je to. Pa super. Se slišimo še kasnej. Super. Hvala, Monika. Hvala, Monika. Adio. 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 Ja, super. Vreme torej v Ljubljani in pa v okolici, pa v srednji Sloveniji in podobno bo seveda spreminjajoče. Tako. Kaj pa misliš, da se dogaja v gozdu Martuljak? Gremo pogledati, kaj se dogaja v gozdu Martuljak. Ja, no. Nama bo Luka Korenčič povedal, kaj se dogaja, se kaj kuha, kakšne živalce že govorijo, kako mu je. Ja, Luka, a se slišimo? Seveda se slišimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Tako, kako povej, si? Povej, a si je že zbudil danes? Ja, seveda. In hladilnik je poven. Ma ni ne, glih danes bo treba v trgovino. Danes bo treba. V trgovino, da se kaj dobrega nakupi. Je pa danes kar slabo vreme tukaj na Gorenjskem. Zelo je oblačno in piha tako močno, kot že dolgo ni. Pihalo, bolje tako, surobno vreme, no.
kakor je bil pa včeraj lep dan. Ne? Živali se tudi že oglašajo, Tina. Ja, se? A res? Se, se. Včeraj sem slišal nek pretep zgoraj v gozdu. Upam, da je z mačkom vse v redu. Pretep? Aha, med mački? No, jaz sem slišal samo enega mačka, ki se pritržuje. Ne? Zdaj pa med kom je pa bil, pa težko, težko rečem. Ne? Vseeno je tukaj blizu gost, tako da zna se zgoditi. Marsi kaj, ne? Se bodo pa že znašli živali, ne? Naravni zakoni. Tako. In tako naprej. Ja, super. Ja. Pa, kar se tiče pa kuhanja, ne? Ja. Ja. Sem pa ravno včeraj želel posneti prvič en ta kuharski video. Ja. In moram reči, da je bilo grozno. Grozno. Ja. Grozna svetloma, grozni koti, res nijem teda prave upreme zasnemati, da znam dobro in tudi, kaj sem kuhal, mi je vse v krog letel kukar, da prvič kuha. Na temu moram še malo delati. No, vaja dela mojstra. Ja. To je pa tudi res, to je pa tudi res. Kako je pa kaj v Ljubljani, vi se imate dobro. Mi se imamo super. Ja, super se imamo. Vreme je tudi tukaj muhasto in pa vetrovno, mrzlo je. Ni tako prijetno. Ampak torej, povsod ohladitev. Ja. Da ni najbolj sijoče, cvetoče. Ja, pa se moramo naučiti spontanega spreminjanja vremena, ker to je prav neverjetno. Iz dneva v dan je čisto druga zgodba. Ja, ja to so pa zdaj te podnebne spremembe, ne, ki so mogoče malo bolj malo bolj izrazite zdaj zadnje čase. Ja, ne? Ja, ja. Zdaj pa res imamo to. Svet se spreminja! No ja. Bomo preživeli, kot bomo preživeli tole karanteno, tako. Kaj ne? Je v Ljubljani že kaj več ljudi na cestah? Ja, pozna se. Res se pozna. Je, je. Da so ljudje kar hitro ven šli, tako, ko so slišali, da se malo olajšujejo zadeve. Da se malo sprošča. Čist druga zgodba je, mislim, se prav pozna, res, tako da... Ja, ja, bomo videli, ne? Ti boš danes malce pri trgovinah, boš povedal, če je tudi tam kaj bolj živo, mi dva pa... Ja, bom poročal, kako je na jesenicah. Ja. Dej. Ja, no, daj, prosim. Pa tudi mogoče najboljš presenetil s kakšnim receptom ali morda, pa s kakšno novico. Mogoče sem pa razmišljal, da svetujem kakšno dobro knjigo. Dej, razmisel zdaj o tem, mi gremo na oglase. Točno tako. Čez nekaj časa se bomo slišali tudi s tabo, najprej pa bomo imeli gostjo posebno. No, lepo jo pozdravite in se slišimo kasneje. Dobro. Čau. No. Hvala, Luka. Hvala ti. Tako. Tako. Luka, kot ponavadi, ni mu dolg čas. Ni mu dolg čas, ne. Razpan je po mojem, no. Ja, ja, tudi, sigurno. Ja, čeprav ga mi budimo. Ja, zdaj bo šel še v trgovino in... Mi bomo pa še tudi na eno kratko pauzo, ne? Tako je. Oglasi in se gledamo. Gledamo.
Smo že nazaj. Smo že nazaj. Nekaj se je dogajalo, ne? Zadaj si videla, ja. Reševalno vozilo šlo mimo. Ja, sirena je bila. Ja, tako da se, nekaj se že dogaja, pa tudi snaga je že pridna, no? Že danes lepo ureje okolico. Moram reči, da Ljubljana je zelo čista in urejena in sem prav vesel, da prebivam v tem mestu. Ja, tudi jaz. Ja, res. Predvsem pa sedaj, ko ni bilo nobenih avtomobilov, nobenih avtobusov, nič se je še zrak sčistil, tako da je sam res. Ampak je pa v vsakem primeru tudi pri avtobusih zelo lepo poskrbljeno, ker imajo zdaj v bistvu buse na metan, pa tako, ne? In je tudi, se mi zdi, da zelo lepo poskrbljeno za to, da je v bistvu manj onesnaženja. Ja. Ja. Zeleno je, zeleno okolico imamo, urejene parke, res, jaz sem prav vesel, no? Ja. Se marsikomu se mi zdi, da se lahko... mislim, da lahko čutim malce ljubosumja oziroma zavist do tega, kako ima urejeno. Mislim, vsak kraj je po svoje lep in vsak kraj ima svoje čare, vsak kraj ima neko svojo čarobnost, bi jaz jemu rekla. Ampak je pa sigurno Ljubljana kar vredna svojega imena. Ja, seveda. Tak, najlepše mesto na svetu. Ja. Ja, ne, in se mogoče s tem strenjam, ki je taka butična, majhna. Ja. Je pa tako, zdaj ne vem, ti že dolgo si v Ljubljani? Kako, če sem že dolgo? Če si že dolgo v Ljubljani, če si obiskovala tudi kakšne šole, vrtce tukaj po Ljubljani? Ne, sem, ko sem šla prvič na svoje žved, sem se preselila v Ljubljano in sem šla najprej v eno sobo, sem si delila še kuhinjo pa kopalnico, zdaj pa že... počasi v svoje stanovanje, ne? No, ampak, lej, ko smo ravno govorila, torej Ljubljana, ne? Ljubljana torej ima 23 javnih vrtcev v 105 objektih, 785 oddelki, v katere pa je vključenih preko 13 tisoč otrok. Res je. In s tem je vključenost otrok v javne vrtce se povečala na 92,3%, kar je visoko nad državnim povprečjem, ne? Kaj je sicer 80,4% in visoko med evropskimi mesti. Tako in rezultati ankete med starši, ki imajo otroke v javnih vrtcih, so pokazali, da je z varstvom otrok v celoti zadovoljnih več kot 90% staršev, ne? To je zelo veliko. In danes se bova o tem pogovarjala, ne? Tako je. In z nami bo tudi Marija Fabčič, ki pa je vodja oddelka za vzgojo in izobraževanje na mestni občini Ljubljana. Drži. Pa me zanima, če se mi že slišimo. Slišimo, dober dan. Ja, dober dan, dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Super, delovni dan se je na novo začel, teden se je na novo začel in gremo spet urejati te nujne stvari, ki jih zdaj lahko urejamo. Kaj te vrtce in šole imamo nažalost zaprte zaradi koronavirusa, zaradi korona krize. Ampak vsak dan imamo dežurno varstvo za najnujnejše potrebe, ko imamo oba starša v nujnih službah, sta oba v isti zmeni. In se že kažejo težave, kajti odpirajo se nove službe in seveda starši nimajo sedaj kam z otroki. Tako da smo mnenja, da bi bilo potrebno ponovno razmisliti o čim prejšnjem reguliranem in omejenem odprtju varstva v vrtcih. Seveda, tukaj se težava zdaj. Ja, drugače pa ima Ljubljana dobro razvejeno mrežo javnih šol in vrtcev, ne? In kakovost pedagoških procesov je... Izjemna, ne? Ja, je na visoki ravni. 23 vrtcev javnih, ne, ki delujejo na 105 lokacijah. Tako je. Se pravi, ni več kot par 100 metrov od enega do drugega. In tudi osnovne šole, imamo 48 šol, so ravno tako na par 100 metrov oddaljene mestne šole, no seveda v primestju so nekoliko dlje, tudi s podružnicami, tako da lahko vsak otrok praktično pride peš v šolo, v vrtce pa otroke seveda pripeljejo starši. Ja. Recimo, če tako pomislimo, kje se vam zdi, da ste naleteli na največ težav šole na nadaljavo? Recimo, vemo, da šolska pravila določa ministrstvo pristojno za izobraževanje. Starše pa učence pa najbolj zanima, kako bo potekalo ocenjevanje, kakšni so načrti v zvezi s tem. Ja, to pa nismo mi pravi za te odgovore, seveda pa tesno sodelujemo tako z Zavodom za šolstvo, kot seveda s vsemi našimi šolami in tudi z ministrstvom za šolstvo. Mislim, da nas vse skupaj skrbi to, kar se je v krizi
posebej pokazalo, posebej razgalilo, in sicer, da nimajo vsi otroci enakega dostopa do IKT-ja, do tehnologije, da so tukaj razlike in so razlike v tistih družinah, kjer je več otrok, tudi če imajo računalnik in internet, vsi otroci hkrati ne morejo biti na, seveda na računalniku. Tako da tukaj je tudi prišlo do neke, bom rekla, treninga socialnih veščin, dodatnega treninga v družinah, saj se morajo otroci razporediti, dogovoriti, si pomagati. Ampak nekaterim družinam je bilo treba zelo pomagati. Na začetku mogoče je bilo teh težav malo manj, ker se ni pač pričakovalo, da bodo šole zaprte 5 tednov in še več, zdaj že teče danes 6. teden in so družine zdržale. Potem so pa seveda pomagale šole, odprle so svoje računalniške učilnice in tudi posojale staršem računalnike, prenosnike, tablice. Mi smo skušali tudi pomagati z odprtjem Wi-Fi-ja, se pravi tega ljubljanskega brezplačnega dostopa do interneta, ki traja sicer 1 uro na dan. In smo se potem lahko s Telekomom dogovorili, da je pomagal in je vsaka šola dobila dovolj prostih kod za učence, tako da imajo dostop ves čas, 24 ur, 7 dni na teden. Tako da tukaj bomo videli, kako bo šlo naprej. Vsekakor pa bo potrebno na ravni države, po mojem mnenju, narediti za te učence, te, ki pravzaprav to krizo najtežje prenašajo, kajti nimajo doma tudi vseh pogojev. Gre za otroke, ki so socialno ogroženih družin, gre za otroke s posebnimi potrebami, gre za druge specifične težave otrok. Na nek način bo treba to poglabljanje, ki zdaj nastaja med znanjem in med dostopnostjo do izobraževanja, premostiti z nekim kriznim načrtom. Ne. Mogoče bi pa zdaj v tej krizi oziroma potem kasneje lahko tudi uveljavili temeljno načelo inkluzije, ne, kar je dobro za otroka s posebnimi potrebami, je dobro za vse učence. Pristopov mislim, da je veliko, da se na ravni ministrstva in zavoda za šolstvo zelo trudijo, zelo se trudijo v družinah starši, zelo se trudijo otroci in zelo se trudijo učitelji. To je čisto nova razsežnost, ki jo je prinesla kriza. Prej smo recimo opazovali na raziskavah, ena izmed njih je Talis, ki je raziskovala, kako se učitelji soočajo z informacijsko tehnologijo. In zanimivo, ne? Bolj ali manj so vsi učitelji povedali, da ni problema, ampak 25% pa je povedalo, da uporablja vsak dan informacijsko tehnologijo. Zdaj pa uporablja 100% učiteljev in učiteljic informacijsko tehnologijo. Bolj ali manj spretno, nekateri snimajo filmčke, tudi obračajo se nekateri na nas, tako da mene to izjemno veseli, ker so se zelo znašli in ponujajo in pomagajo potem lahko učencem, da lažje grejo skozi to. Kajti šola vemo, da ni samo izobraževanje, šola je tudi socialna ustanova, socialna v smislu socializacije, se pravi druženja, vzpostavljanje neke rutine, vzpostavljanje medsebojnih odnosov med učenci. Skratka, je ena varno sidro, ena varen pristan za otroke, za učence in tega sedaj naši otroci nimajo. Seveda, ja, so drugačne količine. Ne? Ja, točno tako. Ja, zdaj so stvari spremenjene, drugačne. Ne? Ampak zdaj, vi ste ravno omenjali socialno ogrožene učence. Ne? Recimo, nekaj se je recimo mestna občina Ljubljana tudi organizirala glede kosil. Izjemno. Ja, pa me zanima zdaj, koliko kosil recimo se približno dnevno razvozi, kdo to počne, takšne stvari. Že takoj na začetku nas je župan pozval naj kakci. Ne, naj naredimo, naj razmislimo in vzpostavilo se je pravzaprav že prvi dan krize, že prvi dan zaprtja vrtcev in šol se je vzpostavilo ena čudovita organizacija prostovoljcev, voznikov LPP-ja,
javilo se jih je 200 ali še celo več, ki sedaj vozijo tople obroke, kosila otrokom, tako iz vrtcev kot iz šol. In sicer vsak dan, tudi za vikende, začeli smo nekje s 50 kosili na dan, zdaj jih imamo okrog 500. Na začetku smo kosila kupovali v treh lokalih, ki so imeli tudi dovoljenje, da lahko varno pripravljajo hrano. Potem pa je pred prazniki smo dobili soglasje civilne zaščite, da lahko odpremo tudi šolo, tako da od torka naprej kuha za otroka osnovna šola Danila Kumar, seveda z svojimo specifično zdravo hrano za otroke. Vsak dan pride ogromno, jaz mislim, da okrog 50 avtomobilov vsak dan, ki razvažajo potem po celi Ljubljani hrano za otroke. Gre super. Za edini top obrok, ki so ga ti otroci prej imeli v šoli ali v vrtcu, in ga sedaj omogočamo tudi na domu. Krasno. Odlično, ja, super. Ja, sej, mi da bi rada z vami nadaljevala še vedno ta pogovor, ampak bi še sam v ene krajše oglasi, če lahko. Pa da z nami ostanete na liniji. Pa se tako. Velja. Velja. Najlepše, super. Hvala vam. Mi pa gremo v kratke oglase. Tako, se gledamo.
Ja, smo že nazaj. Takole smo že nazaj in se gledamo naprej. Tako je. Z nama pa je še vedno tudi na liniji Marija Fabčič, ki je vodja oddelka za vzgojo in izobraževanje na mestni občini Ljubljana. Tako. Ja. Lepo zdrav ponovno. Lepo zdrav, se slišimo. Tako, med drugimi bi mi dva rada z vami tudi govorila o, o temu, da je občina v zadnjih letih res veliko vlagala tudi v izgradnjo novih šol in mogoče, če nam lahko poveste, katere so bile ključne velike investicije v zadnjih 5 letih? To je zelo obsežno vprašanje, kajti samo v lanskem letu smo za področje vzgoje in izobraževanja namenili 113 milijonov iz mestnega proračuna, od tega preko 50 milijonov za investicije. Naprimer, v lanskem letu smo popolnoma obnovili osnovno šolo Vodmat, podružnico Rudnik in osnovno šolo Poljane, tako statično kot energetsko in celovito obnovo. To so praktično nove šole sedaj in v tem tempu tudi nadaljujemo v nadaljnih letih, v letošnjem in tudi nastalih letih. Letos gradimo prizidek k osnovni šoli Vrhovci, se pravi nadgraditev same šole. Potem dograjujemo osnovno šolo Martina Krpana v Fužinah. Prav tako bomo gradili prizidek k osnovni šoli Richarda Jakopiča. Na vrtcih enako celovite prenove. Pri omenjenih šolah seveda gremo prizidek in naknadno potem tudi celovita obnova sedanje šole. Vrtec na Rjavi cesti, to gre za vrtec Miškolin, enota Rjava cesta, vrtec Kolezija, enota Murgle, vrtec Ciciban, enota Ajda, vrtec Jelpa, enota Palčki. To so samo največje investicije, ki jih bomo delali. Za vse te naštete investicije imamo že javno naročila, ki so v teku, razen za Martina Krpana, ki se bo zdaj začelo. Tako da računamo, da bomo lahko ponovno in v enem res krasnem nadaljevanju zagotovili otrokom to, kar potrebujejo. Zlasti imamo kot največjo prioriteto zagotavljanje dovolj prostora. Sedaj v šolah, v vrtcih se je zaključil povečan vpis. In na to seveda celovita statična in energetska sanacija šole oziroma vrtca. Moram reči, da ko se tako, kot ko poslušamo, ne, res se ogromno, ogromno se dela na tem področju. In to je, mislim, se mi zdi, da edino prav in jaz verjamem, da se tudi starši zavedajo tega in tudi vsi, ki da je poskrbljeno tudi no, za izobraževanje oziroma za šolstvo na način, da se stvari razvijajo in gredo v nek napredek in na koncu piše neke za te čase danes pomembne zgodbe, ki pomagajo. Danes ste v bistvu omenili toliko enih pozitivnih stvari, da sploh ne vem, kaj naj rečem, da je res ena taka učinkovita forma, ki jo trenutno peljete, se mi zdi skozi vso to zgodbo. Takole, ne, v Ljubljani je resnično izjemna naklonjenost področju vzgoje in izobraževanja, vrtca, predšolske vzgoje, osnovnošolskega izobraževanja, vseh podpornih služb. Poleg osnovnih šol in poleg vrtcev, poleg rednih programov sofinanciramo in seveda izjemnega obsega investicij, sofinanciramo tudi ogromno podpornih dejavnosti nevladnih organizacij, ki podpirajo različne programe, tako preventivne kot prosti čas otrok, kot počitniško varstvo. Imamo svetovalni center za otroke, imamo malo, družinski center Mala ulica, ki tudi v tej krizi izjemno pomaga staršem z programom. Pravi, z tistim, kar so se naučili v programu Neverjetna leta, kako pristopiti k otrokom, kako pravilno narediti. Tako da se ves čas se
tudi na našem oddelku menja in z roko v roko podajamo tako nove investicije, tako ta razvojni del, kot mehke vsebine, kot razvojni del, ki poteka preko vzgoje, preko izobraževanja, preko stikov, preko komunikacije med odraslimi, med otroki in med seveda odraslimi in otroki. Ne. Mm-hmm. Ja, super, mislim, ne. Ja. Zdaj se vidi, da svet na mladih stoji. Ja, točno tako. Ja, jaz bi mogoče na tem mestu počasi, kar se vam res zahvalil, ker se mi zdi, da smo povedali res ogromno gledalci, gledalke. Jaz verjam, da ste danes imeli možnost slišati, da vaši... da je vaše, poskrbljeno, ja, zelo dobro. Tako, in da ni skrbeti. Najlepša hvala, no, gospa Fabčič, za tele vaše izčrpne informacije, pa da ste nas vse skupaj mogoče pomirili tudi na tem področju. Hvala, nasvidenje. Hvala. Lepo zdrav, nasvidenje. Zdrav. Ne, fantastično. Ja, jaz mislim, da res gledalki, gledalci, še enkrat, torej res veliko dela na tem področju. In seveda vsi smo v tej situaciji, kjer nihče ne ve, kaj se bo zgodilo, torej neka negotovost stoji za tem, ampak se trudijo vsi na vsak na svojem področju po najboljših močeh. Točno tako. Ja. Ja. Ja, nič, mi pa nadaljujemo s programom. Ja, ne? Točno tako. Imamo še vedno, mislim, že imamo še kar nekaj zanimivih gosti in gostov. Ja. Ampak najprej pa pojmo pogledati Maši, kaj se dogaja aktualnega. Ja. Lep pozdrav spet v studiu Figovec. Pozdravljena, pozdravljena, Maša. Kako je, kaj tam pri vas? Se je kaj spremenilo? Kaj novega, aktualnega? Ne, razen tega, da so nek rešilec je šel mimo, pa Snago so videli, ki je bila zelo pridna in, je, in že deluje, da smo v čistem okolju, drugače pa nič posebnega. No. Nič posebnega. Pravi, vsi opravljajo svoje delo, kot je treba. Ja. Ja. Odlično. No, jaz pa bom še malo aktualna. No, prosim, bodi. Čest nazaj. Bodi. Sva. Število potrjenih primerov z novim koronavirusom se je v Sloveniji povzpelo na 1330. V soboto so umrli še 4 bolniki s COVID-19, kar pomeni, da je bila ta bolezen doslej pri nas usodna za 74 ljudi. Ampak ni vse tako črno, število hospitaliziranih bolnikov in tistih v intenzivni negi se počasi zmanjšuje, kar je super novica. Prav tako pa je ena mičkena novica to, da sta v karanteno v velenjskem hotelu zapustili še zadnji osebi. Pa da ponovim še na hitro dve ljubljanske aktualnosti, ki sem jih omenila že prej, če slučajno kdo prej ni gledal. Izbrana je arhitekturna rešitev za minipleks mestnega kina na Ajdovščini, torej v neposredni bližini našega studija Figovec. Mestne občine Ljubljana sporočajo, da so v sodelovanju z zbornico za arhitekturo in prostor Slovenije zaključili projektni natečaj za izbiro strokovno najprimernejše rešitve za minipleks mestnega kina s 5 kinodvoranami, ki ga bodo uredili v središču Ljubljane v podhodu Ajdovščina. Se pravi, novi odlični sosedi za nas. Ja, drži, bomo gledali filme. Ja, bomo šli skupaj. Ja, vsi voditelji. Nujno. Točno nujno. Tako gledalci, gledalke, slišite, ne? Zdaj bodo tukaj tudi... Se bomo družili vsi. Ja, ja. Še vi pridete. Še s kakimi gledalci in gledalkami bomo tako šli je. Skupaj. Tako je. Pa se bomo pa slikali, objavili na Instagramu, pa na Facebooku, pa dali hashtag priljubljena, pa hashtag gledamo se. Ja, odlična ideja. Ja, ja, no, za vse tiste, ki pa raje kot... ki pa ne gledajo toliko filmov, ampak se raje sprehajajo. Naj še enkrat ponovim, da na območju spodnjega dela trase Poti spomina in tovarištva ter ceste čez Golovec, mestna občina Ljubljana odstranjuje nevarno drevje, ki ogroža sprehajalce, tako da bo poskrbljeno za varno sprehajanje za vse občane in občanke, ki bi to želeli početi. Odlično, krasno. Super. Ja, novice, ja, toliko v aktualnih novicah, promet. Ja. Ja. V prometu nič novega. Tako da bom samo ponovila, kar velja že odprej. Na Hruševski cesti je med Kamnoseško cesto in cesto v Kostanj popolna zapora zaradi rekonstrukcije. Obvoz je možen po Litijski cesti in cesti v Kostanj. Zaradi rekonstrukcije je tudi popolna zapora na Dunajski cesti med obvozno cesto in železniškim prehodom. Obvoz je možen po Štajerski cesti Črnuče, Ljubljana. Pardon. Črnuče. Lahko pa omenim še...
to, kar se prometa tiče, da sta se v nedeljo zgodili dve prometni nesreči s smrtnim izidom, v katerih sta umrla motorista. V prometni nesreči v Izoli je umrl 39-letnik, v prometni nesreči v naselju Žlebič v Ribnici pa 50-letnik, so sporočili iz Generalne policijske uprave, tako da kljub temu, da so razmere na cestah bolj umirjene kot ponavadi, v teh časih še vedno bodite previdni, da ne bomo imeli takšne črne kronike. Mm. Točno tako. In red je vedno pas pripet. Tako? Jure, to ti vedno dobro poveš. Ja. To je njegov slogan, že ratu. Ja, ne, na nek način. Ja, hvala ti, no, Maša, za tele informacije. Ja. In zakaj? In tako, gledalke, gledalci, kot ste slišali, res je potrebno paziti na cestah. Da pa seveda niso nepredvidljive okoliščine tudi na vremenskem področju, ne, ki tudi na promet. Ja, kmalo nama bo... A nama boš ti sporočila? Ne, ne, v bistvu, veste, ker mo... Ker Monika je tista, ki nam vedno pravočasno in seveda... z največjim, največjo željo potem, da vemo, kaj se bo dogajalo naslednji dan, ne, ali pa samo čez nekaj dni. Kar je pomembno, recimo, če se usedemo v avto, pada dež, se peljemo, da vemo, da naslednji dan bo enako in da bomo naslednji dan tudi tako pazili, kot smo takrat. Ne. Tako da jaz mislim, da to mora biti. To si res dobro zdaj povedal. Ja, združujemo. Ne. Jaz mislim, da naša televizija združuje vse, kar lahko. Tako je. In z nama je že Monika. Ja, z nama je že Monika. Zdravo še enkrat. Zdravljena. Ojla, ja vidim, da imata še vedno oblačno pa malo vetrovno v centru. Ha? Ja, drži. Res je, še vedno je približno enako. Ja, raje ne grem ven, no, ampak kar vidim, zastave plapolajo. Ja, plapolajo. Ja. Je kar vetrovno, res je. No, dejmo za začetek pogledati, kakšno vreme nas čaka danes in jutri. Torej, danes je bilo sprva nekaj oblakov, dežja pa zaenkrat še ni bilo. Popoldne se bo oblačno strgala, veter pa še vedno ne bo ponehal. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 16 stopinj Celzija. Jutri bomo imeli sonce, oblakov pa v srednjem delu države ne bo, veter pa bo še vedno vztrajal. Temperature se bodo gibale od 5 do 16 stopinj. Ja, kot smo že prej omenili, vidimo, da so nam visoke temperature z današnjim dnem ušle, a jih konec tedna že dobimo nazaj. Super. Ja. To je to. No, pa poglejmo še za nekaj dni naprej v tednu. V sredo in četrtek bo precej jasno, sreda bo še vetrovna, dan kasneje pa bo veter ponehal. Sredine temperature se bodo gibale od 5 do 18 stopinj, četrtek pa od 6 do 19 stopinj Celzija. No, super. Odlično. Hvala, Monika. Ja, hvala vama za besedo. Ja, hvala tudi tebi za tole vremensko besedo. tako, ja, uživaj, no, lepo se me, pa se še kaj slišimo. Sigurno se še slišimo. Ja, krasno. Vreme bo. Vreme je krasno in bo še krasno. Se v vsakem primeru je tako, kot mora biti. Ne? Tako, tudi po oglasih bo krasno. Ja, po oglasih bo pa še bolj krasno, ker gremo zdaj na oglase. Tako je, se gledamo.
Takole, pa smo nazaj, torej po kratkem predahu, seveda nadaljujemo z našim druženjem in tudi z našo naslednjo gostjo. In sicer govorili bomo o časorisu. Časoris je o medijski pismenosti za otroke. Z nami bo dr. Sonja Merljak-Zdovc, urednica in novinarka spletnega časopisa za otroke Časoris. Zaposlena je bila pri dnevniku Delo in kot znanstvenica raziskuje literarno novinarstvo in pa medijsko pismenost. Nekaj let se je posvečala tudi zgodovini novinarstva. Kot visokošolska učiteljica je novinarske predmete predavala na fakulteti za družbene vede v Ljubljani in pa na fakulteti za humanistične študije v Kopru. Je članica novinarskega časnega razsodišča in predsednica nacionalnega odbora za otrokove pravice pri Zvezi prijateljev mladine Slovenije. Gospa Merljak, se slišimo? Ja, pozdravljeni, se slišimo. Z moje strani se slišimo. Ja, lepo zdrav, se slišimo, se vidimo, super, odlično. Kako ste, ste dobro? Ja, malo deževno oziroma oblačno, ampak drugače v redu, hvala. Deževno, no super, ja, vse smo na istem približno. Takole, ravno smo govorili o torej časoris, a ne? Pa me zaupajte, odkot ideja in kaj to sploh je? Ja, časoris je spletni časopis za otroke. Ne? Ideja je, da imajo tudi otroci svoj časopis, tako kot odrasli. Zdaj pa, kako se je porodila, je pa malo bolj, lahko rekli, žalostna zgodba. Namreč, ko se je zgodil teroristični napad na uredništvo Charlie Hebdo v Parizu, sem jaz videla eno objavo, kako so to pojasnili otrokom. In to se mi je zdela dobra ideja, ne? Da pri nas česa takega nimamo. Se pravi, da bi imeli nek medij, kjer bi poleg tega, da imamo novice o tem, kaj se dogaja in se tiče v bistvu tudi otrok, pojasnili še zraven z nekimi napotki, tudi za starše, kako se pogovarjati o teh hudih, hudih dejanjih. Tako se je pred 5 leti porodila ideja o časorisu. Seveda, ne? Da v bistvu se jim približa te vsebine, ki so načeloma mišljene za... Da recimo ni to nek časopis, ampak dejansko gre za neko vsebino, ki se jim približa na način, da jo razumejo in od nje lahko potem na nek način tudi razmišljajo, ne? Čeprav razumem. Ja, zato ker v bistvu otroci vse zvejo. Ne? Mi si morda starši domišljamo, da jih lahko zaščitimo pred nevarnostmi oziroma slabimi novicami, ki so okoli nas, ampak otroci vse to zvejo. In če že zvejo, je pol fajn, da imajo nekaj v takem formatu, se pravi, spletni časopis ravno zaradi tega, ker so otroci bolj ali manj na napravah. Ne? In če so že na napravah, ne, imajo tam neke vsebine, ki so zanje koristne. Zdaj pa časopis pa zato, ker hočemo biti pa vendarle malo poglobljeni, malo informativni. Zdaj, to je resen časopis za majhne ljudi, majhne velikosti. Ja, seveda. Zdaj, ravno ko ste omenili, da veliko časa preživijo na spletu, a ne? Me mogoče zanima, pri tem se povečujejo nevarnosti uporabe spleta. Ne? Ta je sedaj na nek način postal tudi osnovno sredstvo za delovanje. Pa me zanima, kako se lotevate te občutljive teme? Ja, zdaj ravno smo zasledili prejšnji teden eno raziskavo, da morda vendarle kaže, da to, da ta ideja, da so otroci mogoče manj družabni kot prejšnje generacije, ne bo držala. No? Tako da ravno tem nameravamo zdaj v naslednjih dneh tudi pisati v časorisu. Načeloma pa seveda ideja je, ne, da otroke učimo, vzgajamo, kako uporabljati naprave, kako se obnašati na spletu, temu posvečamo tudi veliko pozornosti, veliko člankov. Imamo tudi članke za odrasle, ne? Čeprav je časopis za otroke, ampak zato, da tudi odrasli lahko vodijo. Ne? Naša ideja je, da v bistvu smo vsi skupaj strpni, da znamo sobivati, ne? Da tudi otroke vzgajamo strpne, aktivne državljane, ki so medijsko pismeni, informirani, vedo, kaj se dogaja. Točno tako, super. Se to, je to, to, v bistvu, to pomeni, da naprimer, otroci s časorisom ne bodo verjeli več novici, kot je to, da so Ljubljanico pripravili delfini, naprimer. Ne? Ja, in da so na tajskem sloni recimo od pijanosti zaspali na ulici. Takšne stvari, da se jim dejansko res neke realne novice prikaže in da imajo ob tem možnost tudi. Zdaj, recimo, prej smo se ravno pogovarjali, kako pa se vam zdi, da obvarovati pred lažnimi novicami? Recimo, še odrasli imamo včasih težave s tem, ne? Da verjamemo nečemu, kar ni resnično. Kako bi vi se vam zdi res s časorisom poskušali to na najboljši možen način omejiti? Ja, v bistvu pač časoris je nastajal
pred 5 leti, evo, lahko povem dobro novico, da mi zdaj v teh dneh praznujemo 5. rojstni dan, 30. aprila 2015 smo imeli prvi članek in zdaj se v resništvu že pripravljamo na to slovesnost. Čestitke. Hvala. Ampak 2 leti zatem se je pa že pokazalo, da raziskava v Stanfordu je v Ameriki je pokazala, da otroci po celi vertikali, se pravi osnovno šolci, dijaki in tudi študenti, ne razlikujejo med resničnimi in lažnimi novicami, pa med mnenji in dejstvi. Ne? In tako smo nekako se vključili v to zgodbo medijske pismenosti tudi v časorisu. Se pravi, ponujemo portal, ki je verodostojen, kjer pač njegovi bralci lahko vedo, da to, kar preberejo, temu lahko zaupajo, temu lahko verjamejo. Hkrati pa pripravljamo različne načine za ozaveščanje. Se pravi, na spletni strani imamo tudi v vsakem članku objave, kako preverjati lažne novice, se pravi neke napotke. Imamo pa tudi delavnice. Zdaj pa recimo prva stvar, če hočeš preveriti, ne, je to, da se vprašaš, a je res ali ni res. Ne? Če te neka stvar ne bo niti vznemirila in se ne boš vprašal, ne, se pravi, če te ne zanima, to je prvi korak in drugi, če se ne boš vprašal, kaj pa, če je preveč dobro, da bi lahko bilo resnično, ne boš se ugotavljati. Recimo, otrok dobi sliko rumene pande v živalskem vrtu v Pekingu na Snapchat ali pa Instagram, ne. Mora se vprašati, a je res možno, ne? Potem pa navodene korake, ne? Se pravi, kaj lahko naredi, preveri vire, preveri tudi portale, če so o tem kaj poročali. Vpraša se, kdo je objavil to sliko, zakaj jo je objavil, kaj želi z njo doseči. Ne? To so pač taki koraki za preverjanje novic, informati, fotografij, tudi video. Ja, ravno to. Ja, res je, jaz se strinjam. Jaz zelo pozdravljam to, no, to idejo, v bistvu, ki ste ravno kar omenjali. Ker ljudje res, mislim, zato, da oni znajo to potem preveriti, da res vejo, na čem so, je nujno potrebno. Ker konec koncev je poplava nekih informacij in da se znajdemo znotraj tega, je potrebna kar ena velika mera, se mi zdi, angažiranosti v tem, da se sami sebe zavarujemo, ne, na nek način. In se mi zdi, da to super dobro delate. In, me pa mogoče zanima, recimo, vi to, glede starosti, bi rekli časoris, recimo, to je namenjeno za kakšno starost, recimo? Rekli ste tudi odrasli, ampak tako, če bi rekli, recimo, pri mlajših? Ja, v bistvu nagovarjamo otroke prve in druge triade, 6 do 12 let, ne? Ideja je zato, ker otroci, ki so stari 6 do 12 let, se pravi prva triada, recimo najprej, oni seveda še ne bojo samostojno brali časorisa, ne? Ampak če jim ga kdo prikaže, recimo predstavi, morda učiteljica, recimo da bi se učiteljica vzela vsak dan 5 minut za to, da pogledajo novico dneva, kaj se dogaja, se bojo morda s časom navadili in v drugi triadi bojo že navajeni, bo imeli že to potrebo, da pogledajo v verodostojen vir informacij, kaj se dogaja, ne? Ker mi vsi živimo v času, ko smo preplavljeni z informacijami, ne? Na Snapchatu, na Instagramu, na Facebooku, na Twitterju. In težko ugotovimo, kaj je res in kaj ni res, če nimamo nekih svetilnikov, ki jim lahko zaupamo. Ne? In časoris je eno takih medijev, ki jim otroci seveda lahko zaupajo. In potem se bojo morda tudi kot odrasli navadili, da bojo znali poiskati medije, ki jim verjamejo. Namreč mi smo eno generacijo odrasli že zgubili, ne? Se pravi, ko sem jaz odraščala, moj oče bral pač časopis. Današnji otroci je že malo takih, ki odraščajo v družini, kjer od starši berejo časopis, recimo, ali pa spremljajo ob 7 poročila. Ne? Ljudje so na napravah, lahko da tam spremljajo časopise in televizijska poročila, ampak otroci ne vidijo, otroci sam vidijo, da so na napravah. Ja, drži, res je, imate prav, jaz se to popolnoma strinjam in v bistvu na tej točki se mi zdi, da sva ujela pravo točko, kjer lahko rečem, da vam bi zaželel veliko sreče pri vašem plemenitem poslanstvu, ki ga upravljate in odlična ideja se mi zdi in jaz upam, da boste dosegli čim večje število torej bralcev oziroma čim širši krog otrok in pa tudi odraslih, da se bodo pač zavedali vašega poslanstva in bi se vam na tej točki torej zahvalil. In hvala lepa za vam. Hvala vam in srečno tudi vam. Hvala lepa. Nasvidenje. Nasvidenje. Tako, torej gledalke, gledalci, časoris, ste slišali, gre za res eno zelo dober, bom rekel, nekaj, kar vam res lahko pomaga. Torej, če imate otroka doma, dajte mu to za pogledati, da se tudi sam že nauči že čim prej omejevati na tiste novice, ki so res pomembne. Mi pa bomo se družili naprej in gremo na našega Luko Korenčiča, ki se je prej seveda še nekako odpravlja, da bo šel proti trgovini in da bo kaj skuhal. Pa me zanima, če se slišiva, Luka.
Slišiva, samo tako piha. A res? Ne vem, če bom šel v trgovino. Ne, sej bom šel. Samo. Bo šel, ne? Nisi še šel? Ne, nisem še šel. Sej ne morem, a niso do desetih samo nosečnice, upokojenci in ja, res je. Druge no, vidiš, ogrožene sem, skupine. Se moram še navaditi na to zgodnje uro. Ja, res je, drži, imaš prav. Kako pa je, zdaj, a si potem kaj razmišljal, kaj si zdaj počel v tem času? Medtem, ko se nismo slišali. Zajtrkoval sem. Ja, zajtrkoval sem. Kaj pa? Nekaj moje korona paštete, ki sem jo včeraj pripravil. Uh-huh. A ne? Pa kakšen hrsek. Uh-huh. Pa še kaj bom pojedel, preden grem. Predvsem pa opozujem stalno to vreme, ker tako močno pihalo, pa res že dolgo ni. Drugaj sem pa kar, kako je rečem temu, oboževalec močnega vetra. Če si pravilno oblečen in stojiš na kakšnem prelazu, na kakšni pečini na vrhu gore, ki res močno piha. Mm-hmm. In si potem lahko tako, haha, narava, nič mi ne moreš, tudi če tako močno piha, me ne boš premaknila. Ja, in potem se postaviš tam in... Ja, super, no, Luka, jaz bom, veš kaj te bom rekel, vzemi si svoj čas, ne bomo te motili, pa se bomo še kasneje slišali, pa bomo še kakšno rekli, ne, na to temo. Tako, tako, vi kar pokličite, jaz bom pa probal se še česa zanimivega domisliti ali kaj zanimivega opaziti. Okay. Ali pa morda kaj zanimivega celo poiskati. Poiskati, tam, tam, tam. Lepe pozdrave. Enako. Uživaj, sreče. Čau. Tako, torej, gledalke, gledalci, ostanite z nami. Luka Korenčič nam bo nekaj dobrega skuhal, nekaj dobrega pripravil, o tem bo še razmišljal, mi pa bomo po tem našem prejšnjem druženju, ki smo ga imeli, torej od časorisa do kuharije, gremo na oglase in se gledamo. Takole, en lepo zdrav, pa smo nazaj, se torej gledamo naprej, smo rekli, ne? Tako,
Ja, torej mi smo sedaj smo se pogovarjali o časorisu in pa pogovarjali smo se tudi z Luko Korenčičom in smo ugotovili, da bo šel v trgovino in podobno. Okay. Mi pa, zato da bo on vedel, kaj se bo zgodilo, ne? Tina namreč se mi je pridružila nazaj, ne? Torej, da bo on vedel, kaj je aktualnega in pa kakšen bo promet in podobno. Ne? Temi stvarmi se obvezno, bomo pogovarjali. Obvezno, to moramo vedeti. Zato pa nam bo Maša malce več povedala. Ne? Ja, kaj je še kaj aktualnega, Maša? Hello, hello ponovno. Hello, hello. Ja, kaj še kaj aktualnega? No, da ne bomo ves čas govorili samo o naši prelepi Ljubljani, ki je sicer čudovita in Sloveniji. Trenutno smo v isti situaciji povsod po svetu, kar je nekaj novega v bistvu. Redko se kaj tako globalnega zgodi, kot je tale koronavirus. Tako da je ena novica tudi ta, da so poleg Slovenije danes tudi v nekaterih drugih državah začeli postopoma opuščati nekatere ukrepe, ki so jih uvedli zaradi pandemije koronavirusne bolezni. Tako bodo na Norveškem z današnjim dnem med drugim odprli že kar vrtce, ko je prej vaša gostja govorila o tem, da bi bilo potrebno tudi pri nas razmišljati o tem. Na Norveškem so že odprli, na Danskem so že odprli frizerske salone, pri nas se bodo odprli maja. Ja. V Nemčiji pa je rahljanje ukrepov odvisno od posameznih dežel. Zdaj pa prej sem pri prometu že večkrat govorila o tem, kaj se, da je neka zapora na Dunajski cesti, pa mogoče malo več povem o tem. No, velja. Ja. Zaradi preplastitve vozišča je od srede 15. aprila do predvidoma sobote 25. aprila 2020 v križišču Dunajske, Tivolske in Slovenske ceste ter Trga Osvobodilne fronte v veljavi spremenjen prometni režim. Dela bodo potekala v dveh fazah. V prvi, ki se odvija že sedaj, bo v območju križišča zaprt Trg Osvobodilne fronte, v drugi pa Tivolska cesta. Zaradi zapore ne bo mogoča vožnja v vseh smereh križišča, ampak bo urejen obvoz. Vse udeležence v prometu prosijo za razumevanje in upoštevanje prometne signalizacije. Ja. Celovite informacije o mobilnosti in zaporah cest v Ljubljani pa lahko spremljate na portalu aktualnih prometnih informacij Prominfo. Super. Ja, se to sem videl, jaz sem to zaporo videl, no, in moram reči, da so pridni, super delajo in da se pri nas na cestah tako ali pa tako kar veliko dela, ne. Ja. Res je, polno je vseh nekih gradbišč in delavcev in vsega, tako da v bistvu še dobro, da še niso čisto sprostili ukrepe, vsaj kar se tega tiče, ker če bi bila gneča kot ponavadi, bi bilo kar nekaj zastojev. Ja. Tako pa v prometu ni večjih posebnosti, kar je novega je to, da je na avtocesti A2 Ljubljana zahodna obvoznica, izvoz Ljubljana Brdo iz smeri Koses ovira na vozišču in zato je oviran promet. Tako da pazite, če greste tam mimo. To pa je to od mene za zdaj. Ja, super. Hvala lepa, Maša. Maša, tole si super povedala, vsakeč nam vsem skupaj gledalkom. Jasno. Jasno poveš. Ja, poskušam, hvala. No, super, hvala tebi. Adijo, se vidimo. Srečno. Se vidimo. Tako. Ja. Iz prometa pa na? Vreme, ne? Ja, seveda. Ja, kaj pa drugega? Sopada eno z eno. Ja, tako je. In imamo veliko krasnih dni. Ja. Da li so sončni ali pa deževni dan je vseeno lahko krasen. Ja. Okay, čak, Monika vedno pove, kaj je prav in kakšno bo vreme. Tako, zdaj seveda, če en gospod je ravno malce se obrnil v studio, pa sem mislil, da mu bom pomahal. No, pa bom pa pomahal Moniki. Zdravo. Zdravo. Zdravo še enkrat. Evo, mahamo ti, kako? Na hitro povej, kakšno, kaj vreme se je kaj spremenilo, kaj novega? No, ja, vreme se za enkrat še ni spremenilo. A res? Res je. Ostaja še isto. No, danes smo imeli sprva nekaj oblakov, popoldne pa se bo oblačno strgala. Zapihal bo tudi severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 16 stopinj Celzija. Jutri bomo imeli sonce, nekaj oblakov bomo lahko videli v južni in vzhodni Sloveniji, temperature pa se bodo gibale od 5 do 16 stopinj. Sreda in četrtek, no ja, v sredo in četrtek bo precej jasno, oba dni se bodo temperature gibale od 5 do 19 stopinj Celzija. To je bilo na hitro. Super, toplo bo, ne? Vse temperature bodo vse nekaj lepe. Ja, ja, super, Monika, hvala. Ampak, ja, hvala vama. Zdaj,
Evo, tako, hvala tebi. Srečno. Zdaj seveda, če gledamo na to, je to, da Dominik je pa tisti, na katerega vreme danes najbolj vpliva. Ja, res je. Ker je terenc. On je terenc. Sigurno, ja. On se potika nekje po Ljubljani. Ja. In ja, ja. Malce raziskuje, kaj se dogaja, koliko je ljudi. In ga bo ma... Evo ga. Zdrav, Dominik. Dominik. Kje se nahajaš? Ja, pozdravljena. Ja, tako kot sta rekla, vreme ni najlepše. Zato sem se pač odpravil na toplo, pod streho. Mm-hmm. Se zadržujem trenutno v pokriti tržnici. Tako da sem se v bistvu namenil malo spoznat tale kraj, ker moram priznati, da nisem preveč domač in sem naletel na zelo prijazno gospo, gospa Vesnica. Ja, gospa Jasminka. Tukaj lahko vidimo super, super mesne dobrote. Kaj več nam bo pa kar sama povedala. Predvsem me pa zanima, zdaj v teh dneh so bili prazniki, kaj je šlo največ v prodajo? Največ grejo tako kot vsako leto domače šunke, suhe klobase, klobase za kuhati, slanina za sarmo. Tako da je bilo, ni bilo pa tako kot vsako leto. Ne. Je bilo okej gužve mogoče, gneče te dni, zdaj vemo, pač trgovine imajo malo spremenjen režim prodajanja. Kako je pri vas, kako poteka promet pri vas? Sproti, vsakodnevno delamo 6 dni na teden do 14. ure, tako da jaz imam še ta bioprogram, imamo stalne stranke, so pač otroci doma malo več se kuha, tako da to gre. Ni opazi, da bi bil kaj toliko slabši promet, razen pri veliki noči se pa poznamo. Ja. Kaj pa recimo iz te vaše ponudbe tukaj, kaj bi vi izbrali, kaj je vam najljubše recimo tako? Logično bioprogram, pohorska govedina je zelo znana in to je pašna reja, biopiščanci, ki je polletna pašna reja, tako da bi to, ne, bolj se nagibam k svežem mesu. Super. Ja, Tina, Jure, imate mogoče vidva kakšno vprašanje? Tle je same domače dobrote so. Jo, sigurno je domače najslajše. Ja, razen tega, da zagotovo vem, da se bom oglasil enkrat tam. Ja. To pa lahko rečem. Ja. Da se bom oglasil. A pa zdaj je mogoče kaj, recimo, edino mogoče me zanima. A je kakšen tak krajši recept, recimo iz tega, kar ima gospa tam? Da se tako, recimo, kakšen recept tak zanimiv? Ja, sovoditelj sprašuje, če je kakšen tak kratek recept. O, pa recimo, tukaj vidim ocvirke, ki so meni zelo ljubi. Ja. Kaj bi se recimo z tega dalo narediti? Zdaj, ki je regrat, se zabeli regrat, kuham krompir v kosih, to gre zdaj najboljš, ali pa takale prekajena slanina. To je zdaj trend, zdaj bo itak malo regrat šel. Tako da to najbolj kupujejo. Cvirkov se zelo veliko prodal v zadnji čas. No, takole, zgleda, da se bomo še nekaj cajta mastili s temi dobrotami. No, jaz sem ljubitelj mesnin, moram povedati, in velik ljubitelj cvirkov, tako kot sem že prej povedal. Zdaj pa... Jasnica pravi, da bomo poslali v studio tudi kakšen cvirk. Super, no, lepo. Zahvali se ji. Prosim. Mislim, da se nobeno, da ste v obrani. Najlepša hvala, gospa Jasnica, in se še kaj vidimo. Tako ja, dobrodošli, se priporočamo. Bomo dali dobre ocvirke. Pozdrav v studio. Super, hvala Dominik. Hvala Dominik, tole si pa res nam vsem skupaj naredil malce želošnik. Lušta. Ja, tako. Jaz sem že lačna, da kar prinesti ocvirke, mu neki spekel. Jajčka pa slanino, pa regrat. Ja, regrat, joj. Ja, super, Dominik, hvala. No, raziskuj naprej, če se še kaj slišimo, pa srečno, no. Pa ne vsega pojest. Ja. Ne bom, se gledamo. Velja. Res, prav. Odlično. Prav lušte mi je naredil. Gledalke, gledalci, ne, tamle pokrita tržnica, ste slišali, kaj dobrega vse se tam lahko najde, ne? Gospa zelo prijazno povedala tudi, kakšni recepti so, tako da le urno pod noge, masko na usta in pokrita tržnica. Gremo, regrat in slanina in jajčka in ocvirki. Ja.
komod, ja, super, ja. Podaljšamo lahko tele praznike, pa še malo bolj praznično jemo. Ja, res je. Jaz mislim, da Dominik je svoje delo na terenu zelo dobro opravil, ja. Pa se bomo kasneje še slišali z njim. Midva bova pa še povedala, ne? Danes se mi zdi, v tem času so tudi nujne številke. Ja, sigurno, ker ja. Je veliko ljudi v stiskah, veliko je strahu, se je normalno, ker je veliko ljudi je zgubilo službo ali pa ne, mislim, ni zgubilo, vendar ne morejo delati, otroci so doma 24 ur ali pa so ljudje sami. Ne? Ja, in časih je dovolj že samo pogovor s določeno osebo, ki je seveda profesionalc na tem področju, so terapevti, mi pa sva tukaj zato, da vam poveva, kateri so. Ja, torej po posvet na posvet bi seveda kot prvo izpostavil, torej svetovanje v stiski je na voljo tudi v Centru za psihološko svetovanje posvet. Meščankam in meščanom so na voljo vsak dan med 8 in 20 uro na številkah 031 704 707 in 031 778 772. In pa lahko pišete tudi na elektronski naslov info@posvet.com. Tako je. Ja, nujna pa je tudi oskrba z osnovnimi življenjskimi izdelki. Ne? Ja. Meščankom in meščanom Ljubljane v sodelovanju z Rdečim križem Slovenije omogočajo nujno oskrbo z osnovnimi življenjskimi izdelki. Namenjajo je seveda najbolj ranljivim skupinam, to so starejši, gibalno ovirani in tisti, ki ne morejo oziroma ne smejo zapustiti stanovanja, ter si s pomočjo sorodnikov, prijateljev in znancev ne morejo zagotoviti izdelkov, ki so nujno potrebni seveda za življenje. Tako da lahko pokličete na številko 040 788 698 vsak dan med 8 in 16 uro. Tako. Ja, mislim, da seveda, če pa pogledamo tako, ne, ena izmed bolj pomembnih številk je pa zagotovo 24-urna številka zdravstvenega doma Ljubljana, tako. Kjer lahko pokličete na 031-619-225 in to 24 ur na dan. Ne, to je seveda v času epidemije koronavirusa ena izmed bolj pomembnih številk, ja. Zagotovo, poleg seveda vsem dobro znane klicne številke, ne, 112, ki je, tako je. Tudi nujna. Ja. Drugače pa ja, mislim... Sigurno je pa tudi zelo pomembna psihosocialna pomoč, ne? Tako kot sem že prej rekla. Točno tako. Je, In te stvari se najdejo, recimo, ne, vi jih lahko najdete tudi na ljubljana.si, ne? Tako je, tako je. In z veseljem vas povabimo, da si to pogledate, da boste res vedeli, kje in pa kako. Mi pa... Se gledamo, gremo na kratke oglase. Ja, drži. Srečno.
Tako. Tako, pa smo nazaj po kratkem predahu. Ja. In mi nadaljujemo s svojim druženjem, torej poleg vseh lepih informacij, ki smo sedaj že malce podelili z vami, gledalke in gledalci, pa gremo na občino Domžale. Tako je. O. In Domžale so po številu prebivalcev sedma največja slovenska občina. Tako, Domžale so uspešno in pa ugledno podjetniško, športno in kulturno središče. In je v bistvu okolje, ki spodbuja trajnostni razvoj, inovativnost, ustvarjalnost in samoiniciativnost. Tako. In danes seveda, ko ravno govorimo o občini Domžale, se bomo pogovarjali z vodjo turizma na občini Domžale, gospo Miro Bečan. Tako je. Tako, pa me zanima, če mogoče že imamo gospo na liniji. Ja, dobar dan. Dobar dan, dobro jutro. Vidimo se, super. Kako ste kaj danes na ta oblačen dan? Ste v redu? Ja. Pač na robe je tudi tako vreme moram tako biti, da se vse naše rekati še čijejo od številnih obstavljavnih. Ja. Uh-huh. Ja, burno. Ja. Res je. Tako. Jaz bi vas kar že vprašala, v bistvu prvo vprašanje, ne? V teh dneh pač turizem ne živi, zato pa prebivalci občine izkoriščajo lepo vreme in kot zastavo odkrivajo kotičke svojih občin. Kje je pa ta hip največ obiskovalcev v vaši občini? Kam najraje zahajajo Domžalčani? Jaz se moram pohvaliti, da imamo res veliko srečo, da je občina v petih letih sredstev in energije namenjala razvoj zelenih parkov. Tako da mi spel začetno je, no, pa še je najbolj oblegana eno so tukaj Bistrici, kjer je več kot 10 metrov parkih in vodnih poti obeh prvovih reke. Da jih pa postupamo prosmerjati na vodne poti, kolesarske poti, manjše kribovske potem namengaško na številne učne in je na zadnje proto preki rad in prav potine in tako. Skratka, idej in prostora za bivanje na prostem zračnem koronu. Ja. Ja, sej, ravno zdaj ste omenili kar nekaj stvari, za katere mogoče marsikdo sploh ni slišal. Ne? Uh-huh. Tudi recimo zgodovina slamnikarstva, ne, pri vas konjeništvo, res veliko ene ponudbe je pri vas. Pa me mogoče zanima, a se vam zdi, da Slovenci dovolj poznamo ponudbo Domžal, na primer? Kakšno imate vi izkušnje s tem? Jaz mislim, da je pa stvari naš poslut s podjetno promocijo, skozi tale film, ko ga je v lanskem letu posneli, prebinjajo napolje. No. Je pa res, da tudi domači znajo vseh skritih potičkov naše občine, jih pa tudi res veseljem odzivajo in tudi odzivi pozitivni. Sredi božičnega turizma, ki ga ne pričakujemo, si ga mogoče tudi imamo pa velike svoj nekih zelenih potičnih produktov družinskega turizma. Tako da... Ne. Je, ponudba ja. Ne zmanjka, lahko rečemo. Ja, ne? Zelo ja. Široka ponudba je, res je. Ja, super, sej, mislim, zanimiv je ta podatek, da je kar 10 kraških jam glede na območju Domžal, ne? Da je pa tudi železna jama urejena za turistične obiske. A se je potrebno za ta obisk, mislim, verjetno se je potrebno prej najaviti, ne? Je železna jama je iz turistične obiske že skoraj 60 let. To je sicer jama, v katerih najdemo čiste oblike, najdemo tudi v jamah. Jama ima dve sta nad seboj in so tudi del poti. V jami svojem tempom, no, da še tudi ali tudi hrošče, ki je maskota našla v občini. Zelo rad pride, da je mesto obišče sedmo mlajše kulturace in štiri prireditev zvrstijo skozi leto. Sicer je pa jama odprta
popoldan, to je brez izjave. Po dogovoru z javnostjo, tudi izven urnika. Jamori vam obogled javnosti, s teljem razkaže v jamorskega muzeja in jamorskega jame. Dolg jama na svetu odločen, jam je množstvo prednih hodenih v pravličnem svetu, ko je v drugo svetu mest. Ostale jame, ki je ne za turistične objekti, pa lahko gledate popred od jamori, je takšen jamor, vse informacije, kontakto pa najdeš strani ja. Super. Ja, ja, ja. Odlično. Ja, tako, krasno. Torej občina Domžale, gledalke, gledalci, nas res vabi, a ne? Mi vas bomo še kontaktirali preko telefona, a ne? Najlepša hvala vam ta trenutek za tele informacije, pa se zagotovo z veseljem vrnemo, pa še kakšno rečemo na temo Domžal. A velja? Sigurno. Ja, hvala lepa. Hvala lepa vam. Nasvidenje. Nasvidenje in se kmalo slišimo. Ja, tako. Ja, ne, Domžale so sigurno eden izmed krajev, ki je vreden ogleda in obiska. Absolutno. Sigurno. Jaz mislim, da premalo poznamo seveda tudi okoliške kraje, ne, recimo v srednjo slovensko regijo in podobno, da je včasih fajn slišati kakšno tako zanimivo v bistvu, ko nam povejo ljudje, ne, recimo... Ja, da je, ne vem, da so ročene jame, ja. Mislim, jaz sem načeloma iz Kamnika in bi mogla poznati Domžale, mislim, lahko bi jih poznala malo bolje, ampak nisem vedela res za toliko stvari. Ja, tako da, ko mi čakam, da še kakšno rečemo... Slovenija ponuja obilo stvari. Ja, sigurno. Tako, mi se bomo pa seveda gospe Miri Bečan še vrnili, a ne? Seveda morda ste jo malce slabše slišali, a ne? Ja. Seveda v teh časih, kot je zdaj to vreme in podobno, se zgodijo tudi manjši šumi v komunikaciji oziroma v signalu, ampak nič hudega, bomo še kakšno rekli na to temo. Ostanite z nami glede tega. Mi pa seveda... Henič, gremo na oglase? Ja, seveda. Se gledamo. Takole, pa smo nazaj. Ne še. Takole, evo, pa smo nazaj. Pa smo že nazaj. Ja, malce sva si zatemnila studio, bilo je kar svetlo že, a ne, kljub temu, da je tak turoben dan. Ni li tako turoben z nami? Očitno ne. Tako je. Ja,
Mogoče za začetek, predno greva na aktualne novice in promet. Lahko poveva, da nas lahko spremljate na Instagramu, na Facebooku, lahko objavite, da ste nas gledali, date kakšen hashtag, tista, kako se že reče, ključnik, tako, priljubljena, ja. Ali pa gledamo se. In seveda nas lahko spremljate tudi na YouTubu, ne, imamo live oddajo vsak dan med 8 in 11 uro zjutraj. Ja, in na televiziji seveda, ne? Ja, pri vsakem ponudniku malce drugače, poglejte si na spletni strani. Ljubljana TV, tako pa boste videli, kje se nas lahko najde, da se lahko gledamo, a ne? Ja. In ja. Že slišam mene sirene, tako da dajmo pogledati, kaj se dogaja aktualnega z Mašo. Ja. Mogoče že ona ve, kaj je to, ali pa nam bo kaj drugega povedala. Lep pozdrav, spet v studiju. Lep pozdrav, Maša. Pozdravljena. Mislim, z mano osebno se ne dogaja prav nič posebej aktualnega. Je pa kar nekaj aktualnih novic, pa lahko kakšno pomenimo. No, evo, dajmo to omeniti. Gremo malo na gospodarstvo, ker tega še nismo toliko omenjali. Mednarodni denarni sklad je v najnovejšem poročilu o svetovnih gospodarskih obetih za Slovenijo napovedal, da se bo letos obseg bruto domačega proizvoda zaradi posledic novega koronavirusa skrčil za 8%. Ja, rast ne more biti v nedogled, čas gre tudi dol, ampak ni za to, prihodnje leto bo država znova zabeležila rast, pravijo. Po pričakovanjih mednarodnega denarnega sklada bo ta 5,4%. Ja, super, torej ne bomo šli v tako globoko krizo, kot se govori, ne? Upajmo, da ne, držimo pesti. Ja, ja. Zdaj pa ena druga, mogoče pričakovana, mogoče nepričakovana kriza se je zgodila na Kitajskem, pa me zanima, če se bo zgodila tudi pri nas. Najprej da vaju vprašam, a sta vidva na isti teži, kot sta bila pred karanteno? Jaz moram reči, da se kar držim, ja, nekako, pa... Varira za kilco mogoče gor dol, ampak nič višega. Jaz sem dala kar nekaj gor med tem časom, ampak sem zdaj tudi počaša nazaj dol. To je samo zaščita. Ja. Namreč to sem vprašala zato, ker so se številni Kitajci v času, ko zaradi pandemije COVID-19 niso smeli zapuščati domov, zredili. Ja, v javnomnenjski raziskavi, ki je objavil kitajski časnik, je kar 73% vprašanih navedlo, da so pridobili na teži, poroča nemška tiskovna agencija DPA. Se pravi, kar 73% Kitajcev je pridobilo na teži med karanteno. Ja, verjamem, se to je totalno možno. Ne? Ljudje so delali velike zaloge, hrane, niso se gibali. In jedli veliko več, zato ker doma ti je dolg čas in včasih, ko se moraš ukvarjati sem sabo, rataš lačen in potem ješ, kar jaz razumem in sem tudi imel podobne težave, ampak sem si zavestno rekel, ne, disciplina je naprej mesto in če se želim še naprej počuti dobro v svoji koži, bom to počel še naprej. Bravo, in tudi vadba je tukaj ključna. Mi smo že imeli prejšnji teden gosta, ki je govoril o tem in ki ponuja tudi vadbe. Leto teh ponudnikov je veliko, tudi videl boste letos. Danes govorila z gostom, ki je športnik, ne? Ne, ja, res je. Tako da ostanimo zdravi, bodimo aktivni, da se nam ne zgodi to, kar se je zgodilo Kitajcem. Ja, res je, res sigurno. Je. Če se odločimo malo več jest, je fajn tudi pol še malo več migati. Ja, zdrav duh v zdravem telesu. Tako. Ja. Zdrav duh v zdravem telesu v varčnem avtomobilu. Če se vrnemo še na promet, ni nobenih večjih posebnosti. Še zmeraj je pač, so iste zapore, kot so bile prej, na Hruševski cesti med Kamnoseško cesto in cesto v Kostanj in pa seveda na Dunajski cesti med obvozno cesto in železniškim prehodom. Tukaj za mano lahko tudi vidite še nekatere druge zapore, preveč jih je, da bi vse naštevala, ni pa nobenih hujših zastojev, zato tudi ni tako važno. Kamorkoli boste šli, boste prišli pravočasno. No, krasno. Super, to je super. Hvala, Maša. Zelo lepo nam daješ tele, mislim, nam poveš tele informacije. Hvala in jih bom podajala še naprej, se vidimo, tako. Se gledamo. Podajaj še naprej, se gledamo. Krasno. Ja, super, torej promet je, tudi lepe novice glede gospodarstva in podobnih stvari. Ja. Redili so se ljudje. Povej mi, kaj bi recimo ti priporočil, da tudi če ljudje jejo, kaj naj jejo, da se ne bojo redili? Ja, kaj naj jejo? Ja, jaz recimo pojem recimo količinsko enako, kot sem pred tem obdobjem korone. To je pač prva stvar, zato da nisem povečal svojih obrokov. Ja. In pa malo manj seveda masnih stvari, veliko je nekega čičerike pojem in podobnih stvari.
Ja. In potem se nekako drži moja teža do te mere, da grem potem še malce ven, če je vreme takšno, kot je treba. In kdo nam bo povedal, če je vreme takšno, kot je treba? Monika nam bo povedala, če je vreme takšno, kot je treba. Monika, zdravo! Pozdravljena, Monika, se slišimo? Ja, se slišimo. Krasno. Zdravo. Ja, kako? Zdravo. Kako si ti, se držiš? Se držim česa. Ne vem. Telesne teže. Ja, se držim, ja, se držim. Ja? Krasno. Super. Povej nam še, kaj pa vreme, ja, se tu drži. Ja. Vreme je še vedno muhasto. Ja. Pa dejmo na hitro preleteti, kaj nas čaka v srednji Sloveniji. Danes je bilo sprva nekaj oblakov, popoldne pa se bo oblačno strgala, pihal bo tudi severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 16 stopinj. Jutri bomo imeli sonce, nekaj oblakov bomo lahko videli v južni in vzhodni Sloveniji. Temperature jutri pa se bodo gibale od 5 do 16 stopinj. V sredo in četrtek bo oba dni precej jasno, temperature pa bodo od 5 do 19 stopinj Celzija. Super, evo, torej, odlično, evo, vreme smo tudi izvedeli, da gre če dalje ne boljše. Ja, temperature se višajo. Temperature se višajo, tako kot telesna teža. Hvala ti, Monika, in uživaj, srečno. Ja, hvala vam, adijo. Hvala. Ja, hvala. Ja, tako. Evo, krasno. Zvedela sva veliko stvari. Mi dva pa se vračava gospe Bečan, gospe Miri Bečan, ki smo se prej pogovarjali z njo, ne? Je vodja turizma na občini Domžale. Tako, se slišimo ponovno, lepo zdravo. Slišimo. Zelo sem naredila vmes par počepov, da teža preveč ne narašča. Evo, pa vidite, super, no, evo. Krasno. Pa še prej ste nam povedali, kje vsi, ki gredo v občino Domžale, lahko kaj naredijo za svoje telo, ne? Z gibanjem v naravi in podobno. Sigurno. Mislim, da nam je skupnimi močmi uspelo. Ja. A veste kaj, mogoče bi vas potem vprašal, recimo za Ljubljančane, ne? Recimo, za kam bi vi obiskovalci iz Ljubljane napotili? Recimo, kam bi napotili družine, kam najstnike, kam mogoče kakšne starejše, ki jih kakšna kulturna dediščina zanima? Ja, precej je teh stvari. No. Domžale so znane po slamnikarstvu, kjer v zlati dobi slamnikarstva so naredili milijon slamnikov recimo letno. Ne? Tako da zaradi slamnikarstva se sigurno splača obiskati Domžale, tudi naš slamnikarski muzej, v katerem hranijo vsa ta orodja, dediščino, tudi prikaz, kako so se nekoč kite pletle, kako so se slamniki šivali in se še zdaj šivajo, ker je nekaj novih šivil slamnikarstva izučenih. Posebej bi tle izpostavila Ano Cajhen, ki je res prizadevna in nadaljuje to dediščino in je tudi naša turistična vodička. Tako da slamnikarstvo in slamnikarski sejem, ki je sicer letos malo pod vprašajem, ampak upamo, da speljemo. No? Za družine sigurno pravlični Šumberk, to je ena od pravličnih poti pravlične transverzale po Sloveniji, ki se je odprl prejšnje leto septembra. Zelo taka prijetna pot, ki pelje ob Kamniški Bistrici in potem pravlična. Tako pravlična, zelo obhodi ta naš Šumberk, zelena oaza v mestu, se pravi pljuča mesta, taka manjša vzpetinca. Potem so tu še številne tematske poti, po mokriščih Blata Mlake, potem domžalska čebelarska pot, homška učna pot, ki nas popele skozi življenje v reki in ob reki. Potem so tu še številne prireditve za otroke, otroško pustovanje, Hroščkov festival v septembru, potem v decembru številne. Naši otroci v novo leto stopijo že 31. decembra ob 12. recimo, tako da je veliko, veliko možnosti. Za mlade mogoče bi izpostavila dan, za mlade potem kresno noč, čarobno mesto, ki smo ga lansko leto v decembru
prvič izpeljali. To je bilo 10-dnevno dogajanje v pravličnem takem parku s številnimi koncerti, z lepo okrašenimi prodajnimi stojnicami oziroma kiškami. Ja. Poleti imamo kino v parku, kino pod zvezdami v Češminovem parku. Lani je bilo že drugo leto zaporedoma tudi v bazenu, se pravi, vi lahko čofotate v bazenu in si ogledate film. Potem so številni športni parki, pump track, kopališče, po zimi je pokrito drsališče, plezalna stena v centru mesta, to je umetna stena, potem je še naravna stena, Knezove skale ob Kamniški Bistrici, pa številne pohodne, kolesarske poti, prireditve za starejše, koncerte. Za starejše mogoče poletno gledališče Studenec vsako poletje. Številne stare cerkve s tako zanimivo zgodovino. Potem je še kulturni dom Franca Bernika s gledališkimi predstavami, z mestnim kinom, ribištvo, jamarstvo, številni konjeniški centri. Skratka, ogromno stvari in možnosti. Če sem kaj pozabila, se opravičujem. Ne, ni problema, ampak ni da ni, pravim, ne, pravlično vse skupaj se sliši, moram prav reči, res. Res. Sej naj bi bila tudi občina znana po svojemu sloganu občina zadovoljnih ljudi. Ja. Več kot očitno ima to smisel, ker se res ste poskrbeli lepo. Se trudimo mi in pač tudi vse društva in občani, da bi tako ustalno. Ja. Ja, super. A zdaj, recimo, mi je pa zanimivo, Domžale so v bistvu tudi prestomenjeni športno mesto, ne? Ja. Ma nogomet, na primer, ne? In pa tudi drugi športi. Kako pa se, recimo, zdaj odvijajo, recimo, ne vem, pri vas ali pa na splošno Domžalah te aktivnosti včasih, recimo, samoizolacije? Ja, zdaj te nogometne tekme, pa košarka je pri nas tudi zelo močna, pa ameriški nogomet, to zdaj nažalost vse stoji, a ne? Ja, seveda. Bolje trenutno to rekreativni šport za vsakega posameznika. Čakamo pa, da se to sprosti, no. Bomo veseli. Verjetno športniki in tudi gledalci. Absolutno. Ja, sigurno. Zdaj bojo pač športniki trenirali doma, malce več. Potem pa bomo spet vsi veseli, ko bomo šli lahko kakšne tiger se pogledati, ne? Bo toliko večje veselje, ne? Tako. Ja, super. No, najlepša hvala vam še enkrat, da ste se ponovno oglasili z nami, da ste delili z gledalkami in gledalci res te odlične informacije glede občine Domžale in verjamem, da jih bo kar nekaj ljudi se odločilo v bistvu za obisk. Ja, sigurno. Ja, tudi hvala vam. No, jaz vas vabim res, da spremljate naše spletne strani, Facebook profile, kjer redno obveščamo o naših aktivnostih, o naših prireditvah. Jaz upam, da se tole počas sprosti tudi občinske meje, da vas bomo lahko povabili na kuhno, na plac, ki je zdaj že druga zaporedoma odpovedana, ampak zelo luštna zadeva in vse ostale stvari, ki jih načrtujemo, no, za kasnejše čase. Odlično, super. Velja, sigurno se bomo videli. Ja. Hvala lepa še enkrat, no, pa ostanite zdravi. Ja. Enako, vse lepo tudi vam, nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Nasvidenje. Tako, jaz mislim, da bomo z veseljem šli na kakšno kuhno, ne? Ja. Že vsaj to, ali pa Domžale vabi. Končke pogledati, ja. Ali pa kakšno jamo skočiti, no, upam, da bomo jih noter skakali. Ampak mi gremo zdaj le skočiti v oglase. V oglase, ja. Se gledamo. Se gledamo.
Tako le. Smo že nazaj. Pa smo nazaj. Evo, super, kratek oddih. In za tiste, ki ste se nam pridružili, torej sedaj, naj vam povemo, da nas lahko spremljate tudi pod hashtagom priljubljena oziroma, če boste objavljali kakšne slikce, date ključnik priljubljena ali pa ključnik gledamo se in bomo kakšno slikco morda tudi objavili, ne? Tako je, ja. Tako je. Seveda to nas lahko spremljate na Facebooku, na Instagramu, lahko pa nas tudi live gledate na YouTubeu ali pa seveda na televiziji, ja. Na TV. Točno tako. Torej, televizija na televiziji, na naši spletni strani lahko si ogledate, na katerem kanalu se pri vašem operaterju to nahaja. Naše druženje, da se lahko gledamo. Tako mi je. Pa se gledamo naprej in govorimo o tem, da je od 15. aprila odprt zbirni center. Barje. Tako ja. Je. In torej odpadke iz gospodinstva bomo jo sprejemali ob delovnikih in ob sobotah med 14. in 20. uro. Tako. Zaradi preprečevanja širenja okužbe pa bodo uporabniki morali nositi svoje zaščitne maske in pa rukavice ter seveda vzdrževati neko predpisano varnostno razdaljo, kar je tudi se mi zdi edino pravilno. Tako je, ja. Odprti pa bodo tudi premestni zbirni centri in sicer po dosedanjem običajnem urniku. Tudi v teh zbirnih centrih bo veljal poseben režim, med drugim bo vstop omogočen največ dvema voziloma hkrati. Tako. Da. Ja, tako da malce potrpljenja, ne? Ja. Zbirni center Pošetova pa za zdaj ostaja odprt. Oziroma zaprt, se pravičem. No, vidiš. Ja, nič, midva pa bova rekla, da lahko izdelamo ptičjo gnezdilnico. Res je. Ne? Ja, projekt Aplavz, ki ga s partnerji izvaja mestna občina Ljubljana, naslavlja nerešena vprašanja glede ravnanja z invazivnimi tujerodnimi rastlinami v smislu zero waste, in pristopa oziroma in krožnega gospodarstva. Tako. In odstranjene invazivne tujerodne rastline pri nas trenutno kompostiramo ali sežigamo, pravijo, a ne torej s pilotnim projektom predelave v papir, na polindustrijskem nivoju pa smo v Ljubljani že dokazali, da jih je mogoče uporabiti tudi v druge namene. Tako pravijo, ne? Ja. To super se mi zdi. Tokrat pa pač vam pomagajo s tem, kako izdelati ptičjo gnestece. Ptičje gnezdilnico. Ja, tako. Ampak več o tem seveda še kdaj drugič, ker prej smo ravno govorili Domžale in podobno, da se treba gibati, ker telesna teža raste. A ne? Ja, točno tako. Ja. In med drugimi se bomo pa zdaj pogovarjali tudi za Matijo Pleško. Ja. Je že z nami mogoče. Nekdani odbojkar, sedaj pa trener ACH Voli. Tako je. Ja, se slišimo? Ja, lepo zdrav. Lepo zdrav, kako ste? Pravzaprav mi nič ne manjka. Pravzaprav nič ne manjka, no, to je najbolj pomembno. Vrhunsko. V bistvu, mi smo zagotovo bi bili bolj veseli, če bi se v teh dneh šele borili za naslov državnega prvaka, ne? To bi moglo biti se zdaj. Ja, če bi se življenje odvijalo, normalno bi se to zgodilo tako, da bi se seveda borili za mesto državnega prvaka v odbojki. Tako pa je od 17. marca v bistvu nekako tako, da temu ni tako, ne, da ostajate vi. Pa me zanima, kako se počutite ob tem dejstvu? Predvsej je prekinjalo tako, da niti nisem dobro razumel vprašanje, če tako novite. Ja, verjetno, ker živim s koronavirusom, pa kakšno je življenje zdaj. Ja, nekako tako. No, pa lahko rečemo tudi to. No, kaj recimo počne v teh dneh trener, recimo, ko ekipa ne more trenirati? Aha. Igralci so pravzaprav tako dobili navodila, kaj mora početi. Ima nek, stavil sem nek sklop nekaj vajenega treninga. In to so mogli izvajati, dokler se spet ne dobimo v skupni zasedbi, ampak potem so se skupaj prekinilo, da zdaj imajo malo prosto, da je pa res, da bojo malo dobiti nekaj navodila za prek tiste mrtve sezone, prek poletja, prek fitnessa, teka in teh stvari, da pridejo na prvi dan priprav s podobni hodi. Ja. Super. Ja, kako pa potem preverjate, če izvajajo te treninge in če so pridni? Prej, ko so Tako kot cela sezona dozira vse skupaj na nekem obojstranskem zupanju. Ja. Tako da jaz nisem pritaj, se prekoj praktično vidi, ker je bil dosleden pri izvajanju teh treningov že na
okviru drugega dela, priprav sredi avgusta in do zdaj ni. No, se je, zdaj, ko ste ravno prej govorili o prekinjanju, zdaj se je zgodilo tudi obratno. Tako da smo se bot. Pa mogoče zdaj, če boste nas slišali, kako pa vi preživljate čas v karanteni, recimo? A imate kakšno najljubšo vajo, ki bi lahko, preizkusila? Da bi jo še videla, pol tukaj začela kaj delati. Imam dva šolopenzna otroka, tako da si pripoteka nek pouk doma, kratka, ni mi dolg čas, da jih poskušamo tako doma narediti, da otroci ne pustijo toliko tega izpada šole. Ja. In tako doma pridni. Potem pa se vse ostalo tiče družinskemu življenju. Mogoče tudi to zatika ta internet, ker je starejši otrok, ki je postolo prehrte in je zelo bremenjen. A ne, pa ga imamo nazaj. Ja, dobili smo nazaj. To je ta tehnika naša. Ja, tukaj nimamo kaj, ne? To je višja sila. Ja, tako je. V glavnem, ostali smo pri temu, da si očitno res želiva telovaditi in še vedno zanima, če je kakšna vaja, ki nam jo priporočate, da lahko izvajamo. Vajamo predvsej. Sam to seveda izvajam doma, čim ima z lastno težo in s trenerjem peric. Neke primetrije je vključeno, da tudi jaz poskušam ostati fit, da bom lahko hajal svoje igralce. Ja, slišimo. Joj, žal se nas res slabo sliši. Jaz sem se res veselila tega pogovora, ker vas poznam že od majhnega. Ste igrali tudi za Kalcit Kamnik, tako da upam, da bomo kakšno več rekli, kdaj drugič, no, ko bo boljša povezava. Ali pa mogoče celo živo, da boste tukaj lahko z nami. Točno tako. Sem se jaz tudi posebil tega pogovora, da tehnika ne potrebuje. Ja, ja. Ne dopušča nam danes. Danes nam ni usvojeno. Ali je vreme, ali pa tehnika nekje. Ja. Ja, zagotovo. No, res. Hvala lepa in komaj čakam, da se slišimo. Ja, srečno. Hvala vam, srečno. Hvala. Ja, res, ker meni je Matija Pleško eden izmed itak najboljših odbojkašev, ampak sigurno tudi ljudi. Glede na to, da sem trenirala odbojko v Kalcitu v Kamniku, mi je to zelo znan igralec. Ne? Ja. Tako da upam, da bova se še lahko pogovarjala z njemu. Sigurno. Jaz mislim, da seveda za njimi je, če malce povejo, mogoče v AC Havolja, za njimi je v bistvu ena uspešna sezona, igrali so tudi v Ligi prvakov. Ja. V konkurenci dveh ruskih ekip in ta nemškega prvaka so prišli do zmage. Ampak to je, pač, kot rečeno, zdaj že preteklost. ACH je najboljši klub v Sloveniji trenutno in Kalcit volejbol. Ja. Tako da oni se skozi med sabo malo borijo. Ne? Ja, pa spogledujo se z novo sezono. Jaz stavim, da že sestavljajo ekipo za obravnitev vseh teh svojih naslov. Tako je. In bomo jih lahko spremljali in to bo čudovito. Tako da, gledalke, gledalci, žal nam je, da nas niste, da niste slišali tega. Ja, ampak sigurno odbojka je vrhunski šport. Ne samo zato, ker sem trenirala, ampak ker je res lepo gledati. Trenirala si? Ja, dolg časa, 16 let. 16 let? Nekaj takega, zato si tako, si više od mene, ne? Ja, više od vseh sovoditeljev. Ja, kako boš čez mrežo zadev, ne? Če, Tako je. Ja, nič. Nimamo kaj, pač tehnika včasih ponagaja. In takrat, ko se to zgodi, si vedno rečemo, no, oglasi, dobrodošli nazaj. Ja, tako je, se gledamo.
Tako, le, evo pa smo nazaj, ti lepo kavico piješ. Ja, dopoldanska kavica je obvezen del dneva pri meni. Skodelica Ljubljana TV, ne? Ljubljana TV. Ja, tako, Ljubljana TV. Lahko nas gledate seveda na kanalih tudi po televiziji, ne? To na spletni strani najdete. Ali pa hashtag priljubljena, hashtag... Gledamo. Gledamo se. Tako ja. Je. Ampak prej, ne, predno so se zgodili v glasi, so se zgodile ene take zelo šaljive stvari, kot da bi se nekdo hecal z nami. Ne? Ja. In zato se bova zdaj midva malo... Krm, da vas se hecat še naprej. Namreč v času koronavirusa obstajajo virusi, oziroma obstajajo... no, vidite. Ne, v času koronavirusa obstajajo šale, ki se morda lahko širijo še hitreje, kot pa sam virus. In sicer, pa bom kar mogoče kakšno povedal, kaj praviš ti? Dej, prosim. No, evo. Prva šala gre takole. Samo izolacijski nasvet. Sami se postrižite. To vas bo še dodatno motiviralo, da ne boste upali iz hiše vsaj še kakšen teden. Tako da jaz ja. Se bom zdaj naprej kar sam strigal. Čeprav jaz moram še vsake to čase pride tudi ven iz stanovanja do sem. Ne? Ja, sej to. Pa moraš biti na televiziji, ja. Tako da ne vem, če bi... Ker tudi jaz ne bi se šla sama strižiti. Čist zares. Ja, ne, sej je to tvegano. Ne? To, ja. To je treba kar en pogum, se mi zdi. Sigurno. Drugače pa imam jaz še enega. No, koliko daj. Časa koronavirus preživi na položnicah? Jaz si bom za vsak slučaj postavila kar kakšen mesec v karanteni. Oh. Za zihar. Ja, ja, ja. Se ne bo noben vedno. Ne. Pa ne, pa to je smešno, ne, ker jaz mislim, da te položnice so kar zvone. Ne. Ja. Ja, ampak drugače, ne vem, če si vedela, ne, jaz rešujem svet. Ja. Mama mi je ves čas govorila, da ne bo nič iz mene, če bom cele dneve poležava v postelji. Ampak pogledajte me sedaj. Rešujem svet. A ne? Dan, ta, dan. Ja. Tako je. Ja. Kaj se dereš? Med drugimi so avionski leti so odpovedani, tovarne so zaprte, na cestah skoraj ni prometa. Ne vem za vas, ampak jaz mislim, da je to Gretino maslo. Ja. Greta ve, kako to gre. Greta ve. Greta ve, kako to gre. Pa te še rime ti grejo. V bistvu. Mogoče ja. Pa Greta grejo rime. Greta tudi ve, kaj je aktualno, ne? Tako je. Ja. Prepustimo rime in aktualne novice Maši. Tako da, Maša, povej nama, Maša gre, se zdaj oglaša. Tebi. Ja, Aktualno, kar ni banalno. Zdaj si mi vzel Rimo, ne? Kaj naj zdaj jaz? Ja, zdaj pa kaj drugega povedala, aktualnega. Jure me vedno čist sezuje. Ne, to sploh ni Rimo. Jezus. Takaj. Jure je... Jure... Maša, ti si vedno naša. Sem pa do Mure. Evo, nekaj je. Tore vama, kar teče. Ja, to je noro. Drugače pa, Jure, kar se tiče... poležavanja v postelji in reševanja sveta. Kot smo že prej v aktualnih novicah slišali, tako ne samo, da rešiš svet, ampak se tudi nabereš nekaj kilogramov. Tako da bomo začeli tudi zdaj z rekreativnim športom. Super. Da vse tiste, ki bi radi vseeno ohranili zdrav duhu, zdravem telesu in telesno kondicijo. Organizatori tradicionalnega rekreativnega tekaškega dogodka DM Teka za ženske upajo, da bodo ta vsakoletni praznik teka letos lahko v Ljubljanskem Tivoliju izpeljali 5. septembra. Do takrat pa bodo vsem prijavljenim tekačicam omogočili priprave prek spleta. In prvi trening bo vodil najboljši slovenski biatlonec Jakov Fak. Tako da se splača, se splača. Mislim, da glede na to, da gre preko spleta in se ne ve, kdo sodeluje, lahko tudi moški sodelujejo v tem. Ja. Doma z ženom lahko trenirajo. Ja. Zakaj pa ne? Jakov Fak ima zagotovo precej dobrih vaj na zalogi. Absolutno. Ja, sigurno. Ja. Zdaj pa še ena dobra novica za vse divje kosmatince. Pa s tem ne mislim vseh, ki so v času izolacije britvico dali malo na tran. Ustavno sodišče je namreč v sporu glede odstrela zveri pokimalo nevladnikom, ki že ves čas opozarjajo, da je zakon o interventnem odzemu osebkov vrst rjavega medveda in volka iz narave neprimeren in tudi neustaven. Yeah. Ustavno sodišče je tako zakon razveljavilo. Čeprav je sodba pozna, saj so bile živali iz zakonske kvote skoraj da že vse odstreljene, pa pomeni, da najverjetneje ne bo možno uveljaviti novele tega zakona, katere predlog predvedeva še večji odstrel. Tako da to je vsekakor dobra novica za vse
divje gozdne živali, predvsem za medvede in volkove. Je, absolutno, pa jaz lahko rečem, da meni osebno je to zelo lepa novica, zato ker mi je take novice res lepo slišati, ker se mi zdi, da zakaj bi, če ni to res potrebno, a ne? Tako, ja. Kar se pa prometa tiče, brez novih posebnosti teče tekoče, zapore so še vedno tam, ki so bile najbolj tako znameniti zapori sta na Hruševski cesti in na Dunajski cesti, tako da si lahko več v prometu pogledate tudi na Prominfo portalu, tudi za mano vidite, kje vse so še zapore, ampak nobena ni takšna, ki bi preveč ovirala promet, tako da se lahko pripeljete na cilj brez problema. Pa, vrhunsko. Super. Krasno. Vračam besedo vama in se vidimo še enkrat. Hvala, Maša. Srečno. Ja. Čudovito. Ja, tako, ne? Super. Evo, torej ugotovila sva, da promet poteka tekoče, vreme pa je žgo, nisem našel rime. Vreme pa je vreme. Tako, je. Monika, in, ja. Monika, kje se vreme potika? Bo povedala. Ja, no, te rime pa šale prav polepšajo oblačen dan, ha? Ja, sigurno. Ja. No, poglejmo na kratko, kakšno vreme nas čaka v Sloveniji, v osrednji Sloveniji. Aha. Ja. Se pravi, danes je bilo sprva nekaj oblakov, popoldne pa se bo oblačno strgala, pihal bo tudi severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 16 stopinj. Jutri bomo imeli sonce, oblakov v osrednji Sloveniji na srečo ne bo. Temperature pa se bodo gibale od 5 do 16 stopinj Celzija. Tudi v sredo in četrtek bo jasno, oba dni se bodo temperature gibale nekje od 5 do 19 stopinj Celzija. Uh-huh. Ja, to je bilo to. Vračam besedo v Figovec. Hvala, Hvala Monika. Hvala lepa, Monika. Hvala vama. Kratko, ampak sladko. Ja. Ja. Ej, res tam danes gledemo, res ne vem, kaj se dogaja. Rime. Če imate vi kakšno dobro rimo, jo objavite na Facebooku ali pa na Instagramu in nas označite, da se malce nasmejimo. Tako. Pa mogoče povemo v oddaji. Ja. Ne? Ta je bila dobra. Hashtag priljubljena, hashtag gledamo se. Tako je. Z nama pa je sedaj... Luka, ki... Rad kuha. Ki... Ne, no. Kuka. Luka, rad kuka. Ja, Luka, povej, kako si? V redu, hvala. Zelo v redu, vreme ni tako grozno, le piha močno, nič ne dežuje, tako da se že veselim mojega odhoda od Povino, kaj ti tukaj me vaški mački že zelo po strani gledajo. Verjamem. Ker ni nobene mokre hrane, ker je samo suha hrana. Ja. Tu pa je ne vem, če so lačni, bi jih lahko jedli. Ne, pa to. Očitno niso tako lačni, jaz pa tudi ne morem preko sebe, da gledam te njihove učke, kako, mi smo pa tako lačni muci, čeprav je tukaj gost in toliko za jesti, bi mi vse eno, odlukati. Skozi dobrote, skozi bi pršut jedel. No. Aha. Skozi bi pršut jedel, pa da dobre stvari, tako kot mi ljudi. Ne. Ja, ne moramo jim zamerti. Ki so ta največji uživalci, se mi zdi, kjerkoli že so. Ne. Ja, sigurno. Ja, super, to pomeni, ti boš zdaj šel v trgovino, da boš poskrbel za muce, in to je to, ne? Pa mislim, zdaj, a imaš kakšno rimo za naju ti mogoče? Ja, zbirate rime. Ja, no je, prej se malce pohecala, pa kakšno rima je padla. No, hitro se kakšna rima lahko skuje, a ne? Tako, skuje. Pa poglejmo. Evo. Tukaj na Gorenjskem je res lepo, če bi sonce sijalo, bi bilo še manj slabo. Kmalu grem v trgovino in vem, da ko pridem domov, imel se bom fino. Tako. Čudovito. To so ti ta najbolj simple. To so kratke in sladke. Ni to noben haiku, ne. Tako. Ampak vedno pa prijetna rima svoje mesto najde. Amen. Ja, res. Lepa rima vedno štima. In to je prima. Tako je. Tako da nosite pesem v srcu še naprej in se kmalu vidimo vsem tako našim gledalcem pa en čudovit dan v Ljubljano in Kutlino. Hvala, no, hvala tebi, Luka. Uživaj. Jaz lepo komi čakam, da nam boš kaj skuhal, veš? Jaz to bolj čakam. Jaz tudi. Okay. Se bom potrudil. Se vidimo. Zmereno, se vidimo. Se vidimo. Tako naj uživa v trgovini, da bodo... Ja, v bistvu... Dejansko je tako, ne, on gre v trgovino, da nam bo skuhal hrano fino. Ja,
In veš, kako je. Zdaj, prej smo s to šalo, ne, malo smo se šalili na temo koronavirusa. Ja. Še eno sem našel, če ti jo lahko povem. Dej, prosim. Zdaj, ker smo ravno, se mi zdi, smo v tem... Zdaj smo v tej... Mudu. Mudu, ja. Kako je to vsensko? In sicer, šesti dan izolacija z možem. Uf. Rekla sem mu, dej, pejt nekam ven, ti bom jaz kazen plačala. Ne. To so te, vse to je smešno. Samo ljubezen. Ja, ja ljubav, samo ljubav pravijo. Ne? Ja, sigurno. Le, lahko bi bilo še slabše. Lahko bi se zgodil, če, kaj če bi se to zgodil pred 15 leti? Zaprti v hiši z Nokio 3310, na voljo 50 SMS-ov in 10 ur za klice. Ja. Ta bi bila pa kar. Ja. Ta bi bila kar 310 ali 3310, kot bi rekli. Dobro si to. Se vidi, da takrat, ko sem imela ta telefon, nisem imela niti, kaj je to. Ja. Tam gor sem samo uno kačo igrala, s ti so ti igral kačo. Ja, kačo sem igral. Tetris, ne. To je nalezljivo. Tetris pa ne vem, če sem igral. Ne, mogoče je kdo od gledalcev tudi Tetris igral. Ja, a pa ja. Še te stare igre. Ja, ja. Ta je bila res dobra. Ja, zdaj, ne vem, jaz mislim, da mi dva bova... Povedala še kaj, ne? Daj pa še kaj povedati. Daj pa, veliko enih stvar. Maš ti še kakšno šalo? Pozor! Vsi vi, ki ste se hoteli poročiti te dneve, življenje vam daje drugo priložnost. Si razumel šalo? Sem razumel. Si razumel. In zdaj se bom tako smejal, da moram najprej dobiti oglase, ker da ga še ne bom mogel. Tako da oglasi in se gledamo in smejemo. Tako je. Smo že nazaj. Tako, smo že nazaj. Evo, jaz sem se odsmejal, malo se, ne bolijo trebušne mišice, tako da jaz sem za svojo težo danes že naredil kar veliko. Ja, sigurno. Zdaj pa še en dober obrok, pa bo to
Pa je to to. Naredilo meni obliko. Pa to je noro. Ja, ampak zdaj midva sva sama v studiju. Ja, ampak mogoče bi pa radala še malo družbe, ne? Ja, jaz mislim, da bi rabila malo družbe. Deva. Jaz mislim, da se morava oglasiti skupaj z Dominikom in pa z Mašo. Tako je. A smo vsi? Smo. Smo. Jaz vas vse vidim. Zdravo. Pozdrav, živjo. Ja, Dominik je vedno bolj francoski in štiri še s temi očali. Ja. Ne se delati francoza, Dominik. Ja. Ne bom, ne bom. Kje? Qu'est-ce que ça? Pa le pas j'ai dû, faut que le bataille, je se vis. Je te repasse un peu l'année de fortis cruzé. Ja, oui, oui. Oui, oui, c'est la vie, c'est la vie. Debe, Dominik. Upam, da kdo ne zna, od gledalcev dejansko ne zna francosko, ker po mojem je zdaj samo pogledal. To je latoši. Ja. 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 Kaj počneta? Kaj, Dominik, ti si... Kje si? Na terenu in ti je zamik naredil to, da si se smejal z zamikom, pa mi je zabavno. Daj povej, kaj se dogaja na terenu? Ja, nač, v bistvu, jaz sem se lepo sprehodil s tržnice, tukaj zdaj sem v podhodu Ajdovščina, oziroma se že dvigam po teh tekočih stopnicah navzgor. In če sta prej kovala rime, jaz sem hotel sicer nekaj zarepati, ampak zdaj mi je ušlo iz glave, pač čas mine, ideje grejo. Ampak vaju bom pa lahko zelo kmalo videl, se vam kar približujem. Krasno, posnemi našo hiško, kako izgleda. Evo jo! Evo! O, super, to je naše domovanje, takole, evo, zdaj pa ja. Se bo... Ja, zdaj pa ne vem, Maša, kaj pa ti, kaj, kako si pa ti? No, Jure, če nisi ugotovil, sem jaz ves čas tukaj v tem studiju in... A res? In pripravljam aktualne novice ja. In promet. Se trudim biti čim bolj aktualna, ne? Mhm. Ja, to je to. To je to. Jaz pa že Dominika vidim, kako okoli studija hodi. A res? Jaz ga še ne vidim. Dominik ima tour de studio. Tour de studio, ja. Dominik, si se tako videl, kje v podhodu Ajdovščina bo tisti mini plex kino, kje je prostor za to, o katerem smo govorili? Ja, malo sem se razgledal na okolje, ampak zaenkrat še ni nazgleda nič, da bi se kaj premikalo prav v tem gradbenem smislu. Ampak me pa zelo zanima, kako bo to izgledalo. No, moram priznati, da si teh načrtov, ki so bili sprejeti, še nisem ogledal. Mm-hmm. Kateri film si bomo šli ogledati? Kaj nam je najbližje? Komedije, drame, akcije, trileri? Jaz mislim, da bo kakšen film prišel ven. Premagali smo korono. O! Arnold Schwarzenegger. Bo celo mi posneli. Ja. Ja. In Arnold Schwarzenegger pa Chuck Norris boste vsak z enim bicepsom. Štirje voditelji, en Chuck Norris. Kaj se bo zgodilo? Izvedeli boste v kinih po Sloveniji in svetu septembra. Gledamo. Vse gledamo. Ja, zdaj ne vem, Tina, ti si imela neke ideje za danes. Tina ima ponovno vprašanja za vse nas. Tina tako je kot človek ponavadi. Jaz mislim, vprašanj. Ja, po mojem bom jaz kar zaskrbela. Človek vprašanj in večnih iskanj. Danes ste čist nori s temi rivami. Ja. Jaz se sam poslušam. Tina ni prav nič fina. Tina je skos fina. Ne. A dej. Ne, se ni tako fina. Ali pa sami ocente, ne vem več. Zelo fina. Ja. V glavnem, današnje drugo vprašanje. Ja. Drugo vprašanje za 500 evrov. Za 500 evrov. No, daj povej. A bo to ABCD varianta? Ja. Pa polovička. V bistvu je ABC, ampak vsi tri odgovori so pravilni. Tako ja, da... to pa super. No daj, prosim. Tako da spohrem, mogoče bo več, bomo videli, kam se bo to razpletlo. Torej. Najprej pa hitri prsti, no. Lahko. Glavnem. Kaj narediti zjutraj, da bo dan uspešen? Kaj vi priporočate? Lahko vsak, kako je Jure, kar... Ja, kaj pa je ABC? Povej zdaj, kaj je ABC. Ja, to so v bistvu že... Abeceda, veš, to je ja. V abecedi, imaš A, B, pa potem imaš C, tretja, ne? Pa je Č, D, se veš. V bistvu, okej. Okay. Jaz sem vam dala tri opcije.
Vi pa boste povedali, kjer odgovor je pravilen. Čeprav odgovori so relevantni, ampak ok. Prvo. Relativni najbolj. Relativni. Ja. Relevantni. Relevantni pa so. Relevantni pa tudi, ja. Ja. Torej, prvi korak je, da se zavedamo, da imamo kontrolo nad svojim umom. Se zavedamo, samo mi lahko nadzorujemo sebe. Uh-huh. Lahko pustimo drugim, ampak načeloma imamo mi kontrolo. To je opcija A. Opcija B. Takoj zjutraj se razburiš in pokličeš nekoga in se začneš jezno dret. Tako bo dan uspešen. To je... Kaj pa je tretja opcija? Zdaj me zanima, kaj bo C. C bo legendaren in ga že vidim. C mi boste mogoče vi mogli malo pomagati, kaj mene tole zdaj že kar smešali. Jaz mislim, C pokličeš Tino, da ti pove, da je od A pa B boljša opcija A. Sigurno, ne, C je vedno. C mora biti. Jaz imam en recept za sebe, ki je tak, da se moram zbuditi vsaj uro pa pol pred nekim svojim opravilom, zato da pridem tja nekako zbojen in da vem, koliko je ura in kater datum je. In da ne potrebujem nobenega dejansko klicati na licu mesta in biti jezen. No, jaz nasprotno od tebe imam drugo taktiko in sicer zbudim se čim kasneje možno, da si dam čim manj časa, da se uredim, ker čim imam čas, občutek, da imam čas, zamudim. Moram si da čim manj časa, da sem tako, ok, ura je, tok pa tok, cc, ustanem, se umijem, zz, oblečem, to je to, gremo. Akole, ti si točna zato, ker prepozno ostaneš. Tako? No, bravo, to je super. Dejansko. Kaj pa ti, Dominik, ti pa se kar snemaš, ne, vidim. Jaz v bistvu moram priznati, da pred prvo popito kavo sem zombi. Najprej kava, pol pa dan. Ja, jaz, no, kava je tudi en izmed teh... No, no, kave ne pijem tako ali tako, pa tudi če bi jo, je ne bi, zato ker bi potem morala toliko prej vstati, da bi zamudila. No, daš moj, to se pa zaše saj dve uri prej, tako da jaz mislim, da jaz moram in zjutri dati musko, da lahko pojem pa plešem, jogo moram narediti, pojest moram zajtrk, spit moram kavo, stuširati se, namazati se, tako da mislim, da je logično, zakaj pridem jaz najbolj zbujena v studio, no? Ja, jaz tudi mislim, prijem. Da kar ima spisu. Ja. In gledalke, gledalci, jaz verjamem, da tudi ima vsak svoj protokol, zato da se lahko ob 8 priključi, da nas gleda. Tako. In Tina. Da poslušajo naše takšne in drugačne neboloze. Ja. Dominik, pa kaj pa ti, kje si ti, kje se zdaj nahajaš? Vidim, da še vedno blizu. Tako blizu, tako daleč. Ja, lejte, v dispoziciji za današnji dan je pisalo sprehod po Ljubljani, tako da sem si vzel to dobesedno in zdaj se malce sprehajam. No. Vse, kot vidite, je bolj pusto kot ne. Tako, no, tudi na tržnici moram povedati, ker sem bil prejle, so bolj sramežljivi prodajalci, tako da sem imel res srečo, da sem pod streho, se pravi pod pokrito tržnico, našel sogovornico in mi je dala ocvirke in nekaj kolbas, tako moram priznati. Čudovito! Potem si boš pripravil en dober obrok, zato da boš bil fit in... Zagotovo, ja. Pa še kakšno vajo zdravo naredil. Ja. Se že miga. Ja. On hodi že celo jutro. Že kurim. Dominik se ne bo zredil. No? Ne. Sigurno ne. Prihaja poletje. Ja, če se hočete zrediti, pejte, vzemite kamero in se posnemte in hodite po Ljubljani in potem ta posnetek objavite ali pa fotografijo pa napišete hashtag priljubljena, hashtag gledamo se. Tako je, sigurno. Definitivno je to dobra telovadba za roke, moram reči. Ja. Se kar kamero podajam z ene roke v drugo, ker... Če ne boš imel sam desno nabildano. Pač, trening. Ti ne boš imel teniškega ali golf komovca, ampak boš imel kamera komolec. Ja, jaz bom imel pa, sem se zasedel tukaj. Ja, mi se bom pa tukaj razlegal. Ja. Preležanine, tako je. Presednine. Ti pa, ti boš imela pa stojine. Stojine bom imela, ja.
Od tistega skrolanja bo bila ta trg. Ja. A, Dominik je. Evo, Dominik, vidimo. Evo ga, mahamo mu. Mahamo. A ja, vidva ga ven vidite, on vaju notri ne vidi. Ja. Ne. Tako. Ja. To pa je prednost. Zasebnost noter v našem akvariju. Ja. Mi pa tudi tebe ne vidimo v studiju. Mi te vidimo samo od notraj, Maša. Od zunaj čez steno se te najbrž ne vidi, ne? Ne, zunaj čez steno se me res ne vidi, Jure. Kot si dobro ugotovil, razen če je morda med Ljubljančani tudi kakšen super heroj, ki ima rentgenski vid, ta pa vidi ne samo čez steno, ampak še kaj drugega, ne? Ja. Še nekaj, kaj se rima na vid. Pa ne bom povedal. Boš da ne. Tako. Evo. Dominik je še vedno ta francos, le ga ste načali. Pa še ti boš, ti paše. Jan. Ja, no. Ampak... Ne, rime nam niso tuje. Tudi če je slaba klima, se kakšna skuje. Prej sem bil na tržnici, zdaj grem v podhod. Prej sem bil vzgor, zdaj bom pa spod. Tole je to. Mislim, da lahko s tem zaključimo pogovor na štirih. Ja. In gremo v kratke oglase. Ja, ne? Drži. Tako da, se gledamo, uživajta. Sigurno. Se gledamo. Ja, se gledamo. Ja, ne vem, gledalke, gledalci, mi voditelji se imamo strašno fajn in upam, da se imate tudi vi z nami. In zdaj gremo na kratek odmor. Ostanite prosim z nami in spremljate še naprej, ter se... Gledamo.
Evo, takole pa smo nazaj. Ne? Ja, res je. Sva se presedla na skupen dvosed, ne? V bistvu, ja, za dva. Zato, ker bo v kratkem z nami ne en, dva gosta. Ja, dva gosta. Mm-hmm. Se boste pridružila in boste povedala, kako preživljata čas, seveda v tej samoizolaciji in podobno. Predtem pa mogoče lahko pogledamo, če je še kaj aktualnega, ne? Tako je. Ja? Ne? Maša. Maša je še vedno tam. Ja, seveda je. Prisotna in kolikor toliko prisebna. Kot bi te nekdo privil tja. Stojiš? Ja, ja. Skoraj sem že pognala korenine, ja. No, evo, super, lepo. Neč ne robe. Monika poskrbi, ko ima vreme, da se vsaj malo premaknem iz tega mesta. Ja, drži. Drži. Ja, povej, kaj je aktualnega? Kaj se kaj še kaj spremenilo? Mislim, sprememb ni toliko veliko v tem kratkem času, lahko pa povem kaj drugega, kaj novega. Naprimer, novica, dobra novica za vse kmetovalce. Upravičenci lahko še vedno oddajo vloge na kmetijske javne razpise, čeprav so roki za oddajo že potekli, so sporočili z Ministrstva za kmetijstvo. Oddajo jih lahko do izdaje sklepa vlade, ki bo objavljen v uradnem listu oziroma najdlje do 1. julija. Skladno s protikoronskim zakonom procesni in nekateri drugi roki namreč trenutno ne tečejo, zato je tudi vse to možno. Drugače pa še ena zanimivost. Spet bomo šli malo v živalski svet. Najbrž tudi zato, ker boste vidva imela tudi enega malo bolj živalskega gosta, pa res je. Se on poistovetil s kakšno novico. Ja. V morju, ne daleč od Šibenika in tudi otoka Šolta v Dalmaciji, so ribiči v petek in soboto opazili več kitov, ki so očitno kar tako zašli v Jadransko morje. Na spletnih družbenih omrežjih so objavili tudi video posnetke teh kitov. Ugibajo, da je šlo za 3 ali 4 živali. Na oddelku za morje Splitske univerze so potrdili, da gre za zaščitenega brazdastega kita. Aha. A sta kdaj slišala kitjo pesem oziroma kako kiti pojejo? Ne, daj prosim, ti znaš to. Daj, prosim. A, ne. To pa ne znam. Mislim, zelo lepo je neki... Ne, pri meni ni lepo, no. Ampak zelo sprostitveno je. Ja. No, pa da ne bom predolga, to je bilo aktualno. V prometu pa sproščeno. Še vse normalno, no, če že rimamo. Zapore so iste, kot so bile prej, ni pa nobenih zastojev okoli njih, tako da lahko Ljubljančani in Ljubljančanke lepo prehajajo po cesti, ampak nikar iz občine. Za več informacij pa lahko pogledate tudi portal Prominfo. Super. To je to od mene za danes, tako da lep dan vama želim. Enako, hvala, Maša. Zdaj pa se lahko odviješ. No, lepo, uživaj. Se gledamo jutri s tabo. Ja, tako, nič. Zdaj sva se recimo pogovarjala o tem, ne, torej aktualno je povedala, ne, torej kit, ne, si slišala kit. In pa tudi povedala je, da je promet še vedno sproščen. Kako pa misliš, da je z vremenom? Ja, vremensko. Kako pa drugače? Ja, muhasto vreme. Monika nam bo še zadnjič danes povedala, kakšno je stanje. Zdravo. Ja, še zadnjič bomo povedali oziroma ponovili, kako vreme nas čaka. Danes je bilo sprva nekaj oblakov, popoldne pa se bo oblačno strgala. Pihal bo tudi severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 16 stopinj. Jutri bomo imeli sonce, oblakov v osrednji Sloveniji na srečo ne bo, temperature pa se bodo gibale od 5 do 16 stopinj Celzija. Tudi v sredo in četrtek bo jasno, oba dni se bodo temperature gibale nekje od 5 do 19 stopinj Celzija. Krasno. Ja, no, to je bilo na hitro, da se lahko vrnemo v studio Figovec z gostjo, z dvema gostoma. Ja, res je. Odlično. Hvala ti, Monika, uživaj. Ja, uživaj, ta vidva tudi naprej. Hvala. Se bomo z njo tudi kmalo gledali. Ja, ampak zdaj pa mogoče lahko, če že v vremenu pogovoriva, se tudi malce, mi imamo dva gosta. Mi imamo dva gosta. Dva, ne samo enega. Ja, tako da z nami je Lucija Čirovič in pa... Koko. Koko, ja. Ja, Koko. Koko. Pozdrav. Živjo. Pozdravljena. Kako sta? Koko je v redu, Luciji se pa meša, glej to. Meša? Pač masko imam. Zakaj? Zato, ker zaradi varnosti pred koronavirusom, a ne? Ja. Maske treba nositi, tako da zato, da se mi dva ne okužva, a veš, ko sad ko blizu.
inteligentna. A ne da? Ja. Ker se tako lahko okužiš od kokota, ki je lutka. Oh. Veš kva? Pač, kaj čem, pa treba paziti na zdravje, razumeš? Sicer je pa res, če naš to nasko izgledaš kot, da si odlična ventrilokvistka. Ker se ti usne vidi. Ok, v redu, aj boljš zdaj tako, no. Aha. Ne, grozno, daj to nazaj gor. Ja. Veš, kaj naredi? Kva? Daj to reč na glavo, glej to frizuro, katastrofa. To je pač korona frizura, ki se zdaj vsi matramo z njo. To je zdaj in, to je nič moderno, tako da razmišljam, da bi si kakšen nov avto kupila, veš. Ja. Pasal k temu imidžu. Kam je štira avto bi to bil? Kjer? Oldtimer. Oldtimer. Hočeš reči, da sem stara? Ne, samo izgledaš tako. Kaj imaš pa ti frizuro, a ti se sam urejaš frizuro, koko? Tako frizuro in nam skos, a ni fajn. Irokeza. Barkunska. Ne radi ni česa, to super si, ja. Kaj imaš pa to na bradi? To so ta jajca. Ne, kako se že temu reče? Ne vem. Pozabila sva, ti čeprav zgleda, ja. V glavnem, oprostite, ne. Zdaj pa maske zdaj v resnici rabimo tudi za trgovine, konc koncu, ker danes se odpele trgovine, ne vem, če veste. Gradbene, pa tehnične, pa pohištvo, pa to, pa take, ne. Ja, ja, nujno radi še en gradben odr. Zakaj pa gradben odr? Ker to je edini odr, na katerem lahko nastopaš. Nihče ne mora nastopati nekjer, ker je še vedno karantena. Ne vem, če veš, ampak, ko si prej gospodično omenila, ne smemo iz občin. In kaj, potem? Ja, ne smemo. Ja, sej, ne živimo na občina s Fritrstu. Oni pa res ne smejo nikamor. Ja. ja, Lucija, zdaj, ravno se pogovarjamo o tem, ne. To je neka posebna tehnika, ne? Če se ne motim. Ja. Sem medva stvarosnic edina živa gosta, ki prihajala. Ali ja. Še bi dobil? Ne, edina ne. Si upova. Res je, ja, res, res je. Ker sva bila že v četrtek na obisku in sva pogledala se nezaj, ker mava to zavrteti in sva gotovila, da je bilo narobe napisano. To je ventrilokvizem. Ventrilokvizem. Pisalo pa je ventriloklizem. Ne vem, kdo je sklizijo, ampak ja, je še ja, narobe. Ventriloklizem, pa, ja. On je v resnici coco. Koko se zgovori, ampak coco ime. Tako da je režija. Tako da režija, če ste slišali, ne? Evo, popravki so. Jaz imam pa dva mehka, veš. Ne tam, idio. Tako da ja, to je ventrilokvizem, to je ta govor brez premikanja usnic. Prejšnji teden sem druga dva voditelja učila, kako se to dela. Dač pa je to kar težka zadeva. Ja, smo videli. Sem pa bila tudi v Ameriki lansko leto in to leto sem mislila tudi iti. Ampak, nekako ne bo šlo na ventrilokvistično konferenco, kjer se nas je zbalo 530, ki smo hodili okoli z lutkami. Tako. Mm. Uh-huh. Ja, super je bilo. Ja, res. Celo koko je nastopal in so bili, so rekli, da je fajn edin, da je mečken, je, kako bi človek rekel, kakšne take besede uporablja, ki so včasih ne pred za otroke, no, tako bom rekel. Ja, ja, ja. Salsanje, nehej. A ste bila kaj nervozna, prednost sta nastopala? Pa malo, ja. Majčkan, ja. Tam sem bila 5 dni, sva bila prosti. In sem vsak dan šla čez tekst parkrat, zato je, ker treba angliščini nastopati, a ne? Ja. In zdaj, recimo, ker zdaj, nemo ime Coco Chanel, ne? Ja. In to ni Coco Chanel, ampak je Coco Chanel. Ja. Če pa narobe rečeš, se sliš pa Coco Chanel. Kar koko ni, nadena kokoš, ampak tetelin. Tako je. Ampak tega se v angliščini ne sliši. Tako da tam je potem, ni bil kokoš Adel, ampak je bil kok. Samo kok, ja. Zdaj, tisti, ki znate angliško, to pomeni... Ja. Tako glejte na Google. Ja. Translate. Ja. Tako da so bila živčna, pa to, ampak vsakrat sem nekaj spravila, ampak na koncu je čist fajn izpadla. Mm, je pa dejstvo, da sem bila tukaj enih nastopov, ki so bili popolni, pa so bili profesionalni, pa so bili slabi, pa so bili profesionalni, pa so bili amaterski, pa so bili super, pa so bili amaterski, pa so bili katastrofa. Pa tako zelo, ker itak sem še učila na gledališki ali pa dramski šoli, sem rekla otrokom, da tle je super poligon, da treniraš stvari in ne moreš, neč ne mora biti narobe. Včasih iz ene napake pride še bolj što, še bolj saforo. Ja, ja, ja. Joj, kako se ti planetna. Važno, da ti nis.
To je veliko ene vaje, ne? Zelo. Yeah, zelo. Ne? Treninga pred ogledalom, pred kamero. Yeah. Zaradi tega, rada se snimam. Zaradi tega, kaj pol pogledam. Se zgodi včasih, da kaj improviziram in bi vrgla kamero čez okno, če ne je bilo škoda. No, se pa mi je padla na tla in zdaj ne dela več, ampak pustimo ta detalj. Tudi ta. Kaj smo dobili od karantene? Kile pa razbito kamero. Ampak je fajn posnet se, zaradi tega, ja. Ker pol, recimo, če improviziraš, pa misliš, da to ni fajn, ko pogledaš posnete, gotoviš, da veliko stvari funkcionira boljše, kot si ti mislil. Mm-hmm. Že posebej, če si natančen, če si zahteven sam do sebe in ker govor tako z zadenfanimi usti je mehen drugač in imaš film, se ne sliši, pa vsnic pol gotoviš, da dobro, kakšnih besed se izogibava, ne? Ja. Ja. Nujno, zato rečeva, nujno, ne pa recimo pomembno, a ne? Aha, to je zaradi, ker je mogoče zaradi izgovorjave teže? Tako, zaradi tega, ker so te labialne, recimo črke, glasovi noter, ki so P, B in M so noter. Mhm. Torej, če z odprtimi usti rečeš pomembno, rata ha, he, no. Ja. Ja, ja, ja. Torej, ha, ha, ha. Tako da zdaj tega nikoli ne rečeva. Ja, in to je zelo pomembno. O, se ti še kar gre. V bistvu kar dobro ti gre. Zelo dobro, ja. Tu sem ugotovila prek treninga, da se da pač najti te sivine med glasovi za eno črko, drugo pa premikom jezika drgam, da resnic približno gre. Ja, no, ja, ja. Tako ko zna, ne ti. To je res, to on zna ne. Bravo, koliko, bravo. Odlično. Ja. Jaz sem res kar večkrat, sem kar zmedena v mest. Tako sploh... Zelo redki so, ki rečejo, večina reče, tebe bomo gledali, zelo redki pa na koncu rečejo, jaz smo te samo tebe gledali. Zato je on pač bolj zanimljiv ja. Jaz. Itak, koliko je car. Ja. Koliko car, ja. Koliko legenda. Itak, ja. Pa se jaz sem recimo spremljal, ne, ta zelo so uspešni tudi tekmovalci, ki so bili na talentih in podobno, ne? Ja. Ta Dead Terrorist, ne, to v bistvu iz tega. Ahmed the Dead Terrorist, to je ja. Jeff Dunham. Se zdaj on tudi objavlja videe, kako komentirajo njegove lutke to karanteno. Predvsem pa prav, da bo zgubil posel, zaradi tega, ker pri njih se reče, da mora 6 feet biti narazena, ne? Meter pa pol, dva, pa ja. Ne 6 feet. In potem si usedel na kauč, on, pa meter pa pol stran, lutka in potem sedel. Ker ima prekratko roko, da bi tako da je to fora, jaz nisem porabila, mi dva golfava. Ja. Ker je kako lutka, no, da je ga srat. Dobro. Pa vidva, kaj razmišljate o tem, da bi tako je v koroni kakšne nasvete, a pa kako doživljate korono? Imaš kakšen nasvet? Ne, zaenkrat še ne. Ne še? Edini nasvet, dodi, če dalje, čim dol stran od nje. Ker on trpi, ki mora biti zelo mene. Ja. A je hudo, koliko je hudo? Ja, katastrofa. A res? Katastrofa. A smrči? Kdaj ne, še ko je ljudna smrči. Glavno, jaz imam pa tebe rada. Itak. Ja. Ne. Glavno, tako, da lahko, a prideva še kdaj? V ta akvari, ja si toplo. Dosti je toplo. Ja, si zelo toplo. To je res, to je res. A prideš še kdaj? Ok. Pa boš naredil kakšen namik, kako ne ljudje se obnašajo pri koroni. Trav. Ja, ja prosim. Zmenjeno? Ja. Oba, da se tega želiva. Enega sem se že spomnil. Povej. Ljudje se morajo razkuževati. Res je. Ja. Čim več se treba razkuževati? Na noter in na ven. Tako. In... Lahko. Ja, lahko. Ja, ja. In tako, če se boste razkoževali, ne boste umrli od korone, res je. Ampak od ciroze jeter. Ja, če boste na noter pritiravali. Evo, ja. Prvi. Super, krasno. Ja, dobro, noč, koliko Lucija, hvala, no, potem se bomo pa še kdaj podružili, ja. Pa še na svet, ne. Pa mogoče bomo še mi preizkusili se. Ja. Bo vsak svojo nogavičko prinesel. Lahko? Ja. Lahko imel. Zdaj ne bom spal ene par dni, da bom radil. Sam doma pred ogledalom cel čas. Dan. Ampak ja. Se bo malo na začetku zgledaš, mečkem smešen sem sebe, ampak dokaj se ne navadiš. Ja. Ampak to je dolga, super. Dolga vaja, ne bomo, ja. Ne bomo preveč optimistično. Ne? Ja. Ampak ja, hvala no, še enkrat, da ste se oglasila. Hvala za povabilo. Ja. Boš ti kaj rekel? Ne. Vsaj adio. Adio, pa kaj tazga, no. Adio, alke tazga. Hvala, Koko. Adio, alke tazga, tudi tep nazaj. Ja. Mi pa gremo ponovno v kratke oglase.
Ja, mi pa seveda, ti si v glas, ne? Jaz vem, da bi ti to rada v te v glas hodila. Ampak v bistvu smo se danes nekako družili skozi dopoldne in prišli do konca našega druženja. Veliko enih osobin smo danes... Ja, sigurno. Od vrtcev, kako so poskrbeli za otroke in starše v tem času. Tako, šport. Z računalniki, z kosili. Ja. Potem smo šli seveda, če že tako veliko jemo, smo šli še na športnike. Sicer z malo tehničnih težav, tako da s gospodom Matijo bomo kdaj drugič. Drugič še pogoje. Tudi v občini Domžale smo nekaj povedali, tako da verjam, da boste imeli po koronskem času možnost za obisk. Sigurno. Drugače pa nič. Za konec pa smo imeli Kokota in Lucijo. Ja. In? Bila z nami, ne? Ja, in naslednjič se bomo še kaj srečevali. Tudi smo slišali nekaj o tej tehniki. Lahko tudi jo spremljate, no, ta tehnika je zelo zanimiva in zelo zahtevna. In Lucija je pri nas trenutno edina, če se prav spomnim, da to opravlja. Tako da svaka časta, ne, lahko rečemo. Ja, sigurno. Nič. Nas pa lahko spremljate še vedno na Instagramu, na Facebooku, hashtag priljubljena, hashtag gledamo se. In da pa tudi vam samo še sporočava, da imate en krasen dan in... Vse dobro. Ja, se gledamo.